Lepo pozdravljeni z kolesarske dirke, z velike nagrade Gorenjske. Ogromno dirk je danes po Evropi, po svetu in ena izmed teh je tudi velika nagrada Gorenjske. Dirka druge kategorije, ki jo organizira kolesarska zveza Slovenije in četrta dirka druge kategorije v Sloveniji. Ob meni je Martin Hvastja. Živjo. Martin, četrta dirka sem dejal, kar veliko se jih je nabralo v primerjavi s prejšnjimi leti. Ne? Ja, dejansko je dirka v Sloveniji vse več, ne? Posledica tudi tega, da kolesarstvo v Sloveniji cveti. Vemo zakaj, vemo, da zaradi naših najboljših profesionalcev, ki v tujini oziroma na največjih dirkah na svetu dosegajo vrhunske rezultate in posledično seveda tudi doma precej večji interes za ta šport, tako da nas to veseli, kolesarska zveza, pa tudi ostali klubi in organizatorji seveda poskušajo ujeti ta val. Ja, in ta val najprej na dirki poskušata ujeti, kot lahko vidite, smo že sliko v živo, ujeti dva kolesarja, nam lahko kaj več poveš o njiju, je tudi slovenski predstavnik tu zraven. Ja, dva ubežnika, prednost minuta 50 sekund ob zadnjem merjenju, lepa prednost, še vedno smo nekje na polovici dirke, ampak v ozadju seveda glavnina še vedno skupaj, beg je pod nadzorom, čeprav je, kot sem že dejal, prednost kar lepa, pa vendarle gre za dva kolesarja, ki sta dobro na poti, potem, ko je bilo nekaj poskusov, takoj od samega starta, med drugim so bežali tudi Auber in Volk iz slovenskih klubov. Kasneje pa se je odlepila tale dvojica, Matic Žumar v modrem dresu, tam na štartno številko 152 in pa z njim eden od avstrijskih kolesarjev, Timon Lorderer, ekipa, ki jo vodi Matej Mugrli, Hrinkova Dvarix, medtem ko Žumar vozi za slovensko ekipo Meblo Jogi. Ja, predvsem sta pa na trasi, ki omogoča take pobege, o tem bova seveda dejala kaj več, še potem sproti. Premalo nekako je ubežnikov spredaj, čeprav sta trenutno zelo dobro na poti, tako kot si dejal. Glavnina je še zelo strnjena, pa tudi sama proga ne omogoča zdaj v osnovi tako velike selekcije, kot bi jo nekatere druge. Pa čeprav smo lani na tej dirki videli potem zanimiv razplet. Ja, pravzaprav je najtežji del dirke že za njima, ali pa za njimi, tudi v ozadju so relativno blizu 171,8 km dolga današnja dirka. Poleg tega še približno dobrih, oziroma slabih 10 km zaprte vožnje iz Novika do Kamnika. Potem pa trije krogi čez Tunce, ki so precej zahtevni. In pa sedaj le že nekako v približevanju tem zaključnim krogom v okolici Cerkelj, ki so nekoliko lažji po trasi, pa vendarle tehnično dovolj zahtevni, da je tudi lani bek uspel. Lani je bil sicer bek močnejši, številčnejši, ampak je prišel do konca. Glavnina ga nikoli ni ujela, tako da je proga pravzaprav odprta za vse. Sicer mnogi govorijo o tem, da je to prva dirka za veliko nagrado Gorenjske je, ampak lani se je na zelo, zelo podobni trasi odvijala velika nagrada Slovenije. Torej gre v bistvu za drugo izvedbo, če tako rečemo. In ti sam si sodeloval pri trasiranju te trase. Zdaj, ko se zapelješ z motorjem ali z avtomobilom po tej trasi, se ne zdi nič posebnega. Kaj jo dela tako posebno, da smo lahko lani videli tale uspešen pobeg na zadnje pred sprinterji? Ja, izvorna ideja že lani je bila narediti dirko vsako leto druge, torej zato tudi smo je lani dali ime velika nagrada Slovenije, za razliko jasno od dirke po Sloveniji, ki je višje kategorije od te in je etapna. Medtem, ko smo želeli tole enodnevno dirko pri kolesarski zvezi Slovenije nekako peljati po vsej Sloveniji, enkrat pač na Gorenjskem, drugič na Dolenjskem, tretjič kje druge, Primorskem in tako naprej, ampak tudi Štajersko smo imeli v mislih, ampak potem je nekako se pokazal interes tako, bom rekel, obeh občin, ki ste najbolj upleteni v izvedbo te dirke, torej Kamnika in Cerkelj, z obema županoma na čelu, seveda, da smo nekako dirko naredili za, v narekovajih, tradicionalno, čeprav še le druga izvedba, preimenovali smo jo v veliko nagrado Gorenjske, ker se pač dogaja po teh čudovitih krajih pod karavankami in enostavno mislim, da se je kar dobro prijela, oziroma pod Kamniško-Savinjskimi Alpami. Tako da
že v prvi izvedbi smo imeli celko pozitivnih odzivov in verjamem, da bo tako tudi letos. Ja, in trasirana je predvsem tako, da ne delajo jo težko usponi, ampak številni ovinki, oske ceste, zožanja, kar bomo videli potem tudi na tistih zaključnih krogih. Vsekakor Phantom ne bo lahko še zdaleč, ni taka, da bi povsem favorizirala samo sprinterje. Lani je dirko dobil Maestri, ki letos nastopa na dirki po Italiji. Lani je bežal skoraj da večji del dirke. V tem pobegu je bil potem tudi David Per kot najboljši Slovenec na četrtem mestu. Zdaj smo sliko živo sliko, vidimo, kaj natančno se dogaja, kaj vse pa se je dogajalo od samega začetka, pa si bomo zdaj ogledali. Delite nešteto trenutkov po eni akcijski ceni. Vsi paketi Naj z vključenim 5G že od 11,99 evra. Najboljše omrežje za vsak trenutek. Telekom Slovenije. Smo že nazaj, pravzaprav se kaj veliko ni spremenilo, z izjemo tega, da je očitno prednost še narasla na minuto in 35 in tudi glavnina je zdaj na tem odprtem terenu, sicer ozki cesti pa vendar na odprtem terenu nekoliko pospešila, pa tudi skupina v glavnini, vidimo, da so se ekipe že nekako razvrstile po ekipah, da se nekako grupirajo, tu zadaj pa je številka ena David Per, ki je prišel po pijačo, očitno dve plastenki sta dovolj za enkrat. Lani najboljši na tej dirki, kot so že večkrat omenila. Tole je zahteven teren, od Dvori proti Češnjevku, kjer so daj kolesarji. Zelo, zelo ozka cesta, rahlo navzgor, nekaj vetra. Elko še vedno kontrolira, ja, prednost je spet lepa, torej sta oba vodilna, Timon Lodrer in Matic Žumer, dobro na poti, odlično sodelujeta. Tako da zaenkrat je seveda precej dela še za tiste, ki želijo kontrolirati. Ekipe pa se formirajo zaradi možnosti vetra, ker se vsi tega nekoliko ali pa vse malo bojijo. In ko tako ena izmed ekip vleče na vso moč, potem vedno obstaja tudi ta nevarnost formacije, tako imenovanih ešalonov oziroma vetrnih formacij, ki se hitro lahko zgodijo, čeprav, kot sem že dejal, ravnije niso prav dolge. Vsakih nekaj 100 metrov se zavije levo ali pa desno, spremeni se smer vetra, potem tudi zopet v kakšne nekoliko bolj zakrite predele v vasi in tako naprej, tako da je malo možnosti, ampak vendarle ekipe so skupaj, zato ker so pozorne, zato ker se dirka nekako preobeša iz te uvodne faze v zaključno fazo, smo v zadnjih 100 kilometrih dirke in dejansko je napetost že kar velika. Ja, v glavnini smo tudi videli, kako dobiš dokaz, da gre stvar že nekoliko bolj resno, da je hitrejša, vse skupaj je, da v bistvu so šli kolesari kar v vrsti, ni bilo več te široke skupine, ki bi pač gledala in se spogledovala, ampak je kar vrstni red bil že kar določen, jasen, ta skupina,
ekipa, ki pač narekuje tempo že dolgo, je tudi še spredaj, zadaj, tako kot si omenil, Adria, Mobil, Ljubljana, Gusto in ostali. Nekaj se pač pripravlja, morda samo v strahu, da bi se kaj zgodilo, morda pa se resnično kaj pripravlja. Prej sva omenila Kristjana Korena, letos po enem letu preizkušanja in ugibanja, kaj bo storil po prestani kazni, je vendarle podpisal pogodbo z Adrio Mobilom in pred dnevi končal dirko po Madžarski. Spet smo ga lahko opazovali spredaj, kako je pomagal Galu Glivarju in Kristjanu Hočevarju, ki sta bila glavna aduta Adrie Mobila. Tu pa v tej dvojni sliki vidimo ubežnika spredaj, glavnina pa zares zelo, zelo hitra. Zelo, zelo je, kar krepko je pospešila, ja. Ampak še vedno se dogaja v ozadju. Slovenci ne pomagajo v spredju z lovom, vsaj za enkrat še ne. In omenjal sem že Kristjana Korena, ki je v tej skupini tam nekje na 7., 8. mestu. Tudi njega smo poprosili, da nam pove, kaj pričakuje pred današnjo dirko. Ja, nič. V red je bila dirka po Madžarskem po tolkem cajti premora in mislim, da zdaj je bila ta prava podlaga zdaj za to dirko, tako da ne moram reči, da sem že top, sam kar sem pokazal in kar smo videli, tudi ekipa je v redi sestavljena, tako da bomo sigurno danes dirkali na viden rezultat. Kje mislite, da se bo danes odločila dirka? Kje je potrebno biti zraven, da ne pobegne? Ja, sestank smo imeli, da moramo biti skozi v prednosti s kolesarjami ali v behu, tako da poznam komplet traso, tudi če nisem lani vozil ali tako, tako da so oske ceste, ko je ena majhna Belgija, tako da res moramo biti od spredi in ne vem, kadar je bo kakšen beh itak, bo hitro, ko je levo desno, te ni vid naprej in bo se hiter po moje odvijala dirka, tako da bomo probali narediti maksimalno. Zdaj pa bomo videli, je dosti kolesarjev, tako da kombinacij bo ful in upamo, da bomo to pravi. Dejstvo je, da ste najizkušnejši kolesar danes na dirki, na koga bo pa treba biti pozoren? Ja, sigurno nas imajo na očeh, ko vejo tudi, da smo zdaj dirkali dobro dirko in da nam tako smo tudi pokazali, da smo dobri in nas bo tudi kakšna ekipa čakala in bo dost odgovornosti tudi na nas. Ja, tudi oni bodo prevzeli odgovornost, ko bo to potrebno. Kristjana Korena sva omenjala, on se je veliko krat znašel v takih situacijah na zavitih cestah, belgijskih, predvsem zavitih cestah, polnih pasti, tudi v vetru. In ta skupina v ozadju je sedaj že kar precej manjša, kot je bila pred kakšno minuto ali dvema, tako da zdaj gre za res in tudi se je približala ubežnikoma. Spet leteči cilj oziroma spolna Adrgas, ja, tik pred tem, ne, ko je Kristjan začel svojo izjavo, smo lahko videli, da dejansko glavnina poka po šivih, mislim, da se je razdelila na tri dele, nekoliko zaradi vetra, predvsem pa zaradi izjemnega ritma, ki so ga narekovali kolesarji češke ekipe Elkov Kasper in mislim, da je to obrodilo sadove, tudi prednost ubežnikov vidno kopni, prehitevajo jih že neutralna vozila in vsi, ki so med njimi in glavnino, tako da bo verjetno zelo hitro konec tega bega, če se bo tempo v ozadju seveda nadaljeval. Ja, Kristjan Koren je povedal vse, ne? Osemkratni udeleženec dirke po Franciji, no tudi že Elkov Kasper, celo sami, še nekoliko je počila skupina za njim, potem Adria Mobil, ki jih lovi. Ampak jih lovi, ja, zelo, sami so ostali. Zelo, zelo huda in velika selekcija, že v tem krogu nekoliko presenečenje, tudi nekako presenečenje so zagotovo igrali češki kolesari, nihče verjetno ni pričakoval tako silovitih napadov 70 minut pred ciljem, zelo več kot 70 pred ciljem. Ampak ja, dirka se očitno razpleta. Adria Mobil odgovarja, v ozadju pa nismo prav dobro videli, kje so ostali kolesarji, skratka skupina se je razletela na prav faktore. Ja, in 70 kilometrov, zelo dolgih bo teh 70 kilometrov, če se bo tako nadaljevalo, še to rokovanje, dolg je bil ta pobeg, vesta, da je bolj ali manj konec vsega skupaj. Razen, če bi se sedaj spogledali v ozadju, pa vendarle
Ko se odločiš za tako solidni napad, ne, tako je kot na sredini dirke, potem je treba strajati do konca. Tule ni več izgovorov, seveda. Mislim, da so tudi sami nekoliko presenečeni, da so ostali sami. Na tem, kar se je sami zgodilo, sedaj nekoliko spogledovanja in tipanja terena, tole je eden od naslednjih delov skupine, ki se je res povsem razpadla. Ja, prav veliko ne prestane, ali počakajo, ali pa nadaljujejo pač najhujše možnem ritmu proti cilju, ampak dolgo veliko dela še čaka in daleč še do cilja. Šest kolesarjev Elkova, kompletna ekipa Elkov Kasper. Narekuje ritem, to je ekipni kronometer, ampak kdo, veliko jih dela. Jel? Kdo jih bo jel sedaj? Veliko dela vprašanje čaka za sledovalce. Samo malo, kdo ne menja. Aha. Ne, ker vsi grejo sedaj okoli, startno številko. 33 je Filip Reha. 31 je njihov sprinter, Daniel Babor, torej verjetno bojo dirkali tudi nanj, ampak v tem trenutku je pravzaprav so karte tako močno premešane, da poglej, kako težko je obežnika ne more ta slediti. Grejo sedaj rahlo na vzdolj proti letališču kolesarji. In tudi veter strani veter nekoliko zleve piha, kot videva, zaradi postavitve kolesarjev. Pa vendar nisem pričakoval česa takega in očitno tudi sami so res, kot sva dejala, presenečeni nad tem, kar so naredili. Ne ostane pa jim drugega kot zdaj, da nadaljujejo s tem napadom. Tako je, ekipna vožnja do cilja. Ampak iz ozadja se jim bo težko kdo sam pridružil. Sedaj ne, bodo ne, morali ne, tudi iz ozadju. Sodelovanje v ozadju je nujno, torej ne samo ena ali dva kolesarja, ena ali dve ekipi, ampak kar vsi tisti, ki so blizu, morajo okrožiti. Mislim, da tole sedaj druga zasledovalna skupina, nekaj kolesarjev iz Tirola, nekaj iz Adrije, to je druga skupina, ja. Ni jih veliko, tudi tule samo kakšnih 15 kolesarjev, morda še manj, pa dva iz Ljubljana Gusto Santika in še nekaj posameznikov, eden od Vosterja, dva od Vosterja, skratka, zelo pisana skupina, dva Poljaka tudi zraven, ja. Tukaj je še tretja skupina, torej resnično je vse skupaj kar razpadlo, močan napad, močno so pospešili v ospredju in vidimo, kot gledamo ponavadi dirko v hudem vetru, v močnem vetru in no, nekaj vetra, nekaj ozkih cest, pa nekaj klanca, ne? Torej vzpon, kratek vzpon na Adrgas, oziroma že ves tisti vzpon pred tem, ne? Nad Cerkljami proti Dvorju in potem proti iz Češnjevka proti mimo gradu Starmol, ki smo ga mimo gradu tudi prej videli na posnetku. Trasa dovolj težka, da pride tudi lahko tudi do takšnih razpletov kot je tale in dejansko res se spominja, kot je rekel Kristjan Koren na malo Belgijo. Ja, ekipne vožnje na čas že dolgo nismo gledali, ampak danes jih bomo morda priča, bomo videli, ali lahko kolesarji Elkova zdržijo skoraj da 70 km. Tudi v ozadju bodo morali biti še kako složni, če jih želijo ujeti, čeprav tista skupinica je nekoliko zdaj večja. Ta, ki jo gledava sedaj v ozadju, je tretja skupina, ja. Tista druga je pravzaprav glavnina. Mislim, to je sedaj druga skupina. Celo Kristjan Koren sedaj na čelu, pa Per je tamle nagovarjal, tole Kristjan Koren. Seveda vzpodbuja ta ostale, tako je, vse, da ki so zraven. Tule je potrebno sodelovanje, jasno. Sam ne moreš nič proti sedmerici v ospredju ali pa v osmerici, koliko jih je še ostalo. Tako da je potrebno krožiti na vso moč. Prva skupina pa še vedno jasno složna. Ja, Matic tudi obežni, Žumar je prijel, ja. Je prijel, tako je. Tudi Lormar je zraven, čeprav sta imela nekaj težav. Tule so sedaj že pri čisto blizu letališča Brnik, kjer potem obrnejo levo navzgor proti Cerkljan spet. Sicer smo še daleč pred ciljem, pa vendarle naj povem, Matic Žumar je na podoben način pravzaprav prišel do tistega 13. mesta v Vipavski dolini, na dirki, ki jo je organiziral tudi njegov klub, ja. Meblo Jogi, prav tako bežal večino časa, potem so ga najboljši ujeli in zaradi tistih klancev na koncu tudi prehiteli, ampak vendarle nekoliko je presenetil favorite in tako bil je v ospredju, čeprav ga najbrž tam ne bi pričakovali. In danes tudi sledi sedaj tem ubežnikom, sodelovati najbrž ne bo želel, niti ne bo mogel, niti ni potrebe potem, kaj ne? Zdaj je interes ne, in vse seveda skupaj pade dela na Elko. Mora samo čim dlje slediti češkim kolesarjem, sami Čehi so v tej ekipi, oziroma na tej dirki v tej ekipi, ampak ja, ampak
Martin, veš, kdo je na čelu, preden nadaljuješ? Jan Barta, stari znanec, zagotavo, 37-letni. Nekdani klubski kolega, tudi Kristjana Korena. Ja, Jan Barta, ki je zagotovo bil tudi na nek način avtor ali pa kreator tega le napada. Izkušen češki kolesar, ki seveda ve, kako se stvari in streže. Še v Litvi ga so stadrkala skupaj s Korenom, kar daleče že tega. Vozil je za Boro, izkušnje so na njegovi strani 184 cm, 75 kg. To je pravzaprav tista postava za tako dirko, za tak beg, za narekovanje tako hudega ritma. Paterski je vozil s Korenom v Likvi, ga sem malo sem zamešal, tudi Paterski je danes tudi na dirki z avstrijsko ekipo Voster ATS, oziroma polsko ekipo Voster ATS, ki je tudi dva njihova kolesarja sem videl v prvi zasledovalni skupini, skratka stari mački so v igri tudi danes. Vozila ekip že mimo, mislim, zadnjega dela, ekipe, vsaj 30 sekund je razlike, oziroma minuta med prvimi in temi zadnjimi, tako da sodniki tudi že spuščajo naprej spremljevalna vozila ekip. Aha, blizu smo. Sedaj je skupina s Perom in Korenom ujela tole drugo skupino. Mislim pa, da so kolesarji Elkova še spredaj. Sestava prve osmerice, ja ne, mislim, da lovijo s kolesarji Elkova, sedaj le kolesarji Adrije in tisti, ki so še zraven, tako ja, je prva tako, in druga tako. Skupina. Prva in druga skupina sta se združili. Ne, in imamo sedaj enotno skupino kakšnih 20-ih kolesarjev. Napad Elkova je nekako na nek način neutraliziran, čeprav še vedno jih imajo sedaj ogromno kolesarjev v prvi skupini in prednost je seveda številčna na njihovi strani. Ja, sedaj so vse stvari mogoče nekoliko umirile, še posebej, če iz ozadja ne bo več nihče prišel izmed tistih, iz tiste večje skupine. Aljaš Jarc je tukaj na repu. Pa štartno številko 12, Dylan Hopkins. Anže Skok. Tudi Skok je zraven. Ja, glavna dva aduta, pravzaprav Ljubljane Gusto, glavni aduti Adrije Mobila, Elkov, tudi Viktor Potočki je tukaj v dresu državnega prvaka. Hrvaškega prvaka, startno številko 14. Slovenci imajo tiste, ki smo jih pričakovali v tej skupini. Do selekcije prišlo, ampak tisti najboljši so očitno vseeno obstali in ostali tukaj. Nikče Mažar in Aljaš Jarc za Adrijo Mobil, skratka, kar nekaj jih je še v igri. Kaj se bo sedaj zgodilo vprašanje? Seveda, Elkov je poizkušal s presenečenjem, na nek način jim je to sicer uspelo, ampak so ga v ozadju neutralizirali, sedaj pa je vprašanje, kakšen bo razplet naprej, še vedno vlečajo, njihova dolžnost je tako nepisana, je seveda sedaj, da narekujejo tempo še naprej, če bo tempo močno padel, potem bojo vjeli še nekateri iz ozadja, sicer pa je lahko tudi selekcija že narejena in bo tale 29 potem dirkala do cilja. Ampak najbrž si nihče več od teh ne želi, da bi se seveda pridružila ta večja skupina, ki je zares velika in je ostala nekoliko skupaj, kot sva videla prej, ko so avtomobili šli mimo. Ti, ki so tule, seveda si tega ne želijo. Za njih je pravzaprav to prvo sito uspešno opravljeno in sedaj razmišljajo, kako naprej, še 64 km do cilja. Spet so v Cerkljah, levo na tem krožišču in potem ciljna ravnina. Jih čaka, trase seveda sedaj že dobro poznajo, tudi tisti, ki lani tu niso bili. Ko takole voziš kroge, tudi ciljne kroge, da nimo pa te tale, seveda imaš vso možnost do potankosti proučiti vse ovinke. Tule je krožišče tik pred ciljem, speljano po desni, bolj varni strani, kajti če bi šli po levi, je lahko zelo zelo nevarno, tako pa nižja hitrost po zunanji strani in potem ciljna ravnina proti Cerkljam, proti centru Cerkelj, pred občino in pred Cerkljo je cilj. Čehi nadaljujejo z narekovanjem, tem pa ki pa ni več tako petljenski, kot je bil predtem. Ja, kot si dejal, prej so nagnali strahu kosti vsem, zdaj so jih nekateri ujeli in najbrž jim dejali, no,
Če ste prej prevzeli odgovornost, pa jo nosite še zdaj in seveda takoj porabiš veliko več moči, no, kot pa bi, seveda nekoliko bolj v ozadju, v zavetrju. Glede na to, da so tole celotni postavi, mislim, da manjka samo eden. Ne? Tik pred samo dirko, kakšnih 5 dni pred dirko, smo ob soglasju glavne sodnice celo povečali število nastopajočih v posameznih ekipah, tako da po prvotno predvidenih 6 kolesarjih na ekipo smo potem dovolili na 7. Kar je seveda dobro za tiste, ki ima precej kolesarjev na zalogi oziroma na tekmovalnem seznamu. In kar nekaj ekip je to seveda izkoristilo. Elko je prišel s 7 kolesarji in danes jim to seveda odgovarja. Zanimivo bo videti, če se bo tudi v tem krogu, tam, kjer so prej kolesarji Elkova izkoristili priložnost za napad, tudi tukaj prišlo spet do nekega pospeševanja, kajti to bi pomenilo, da so tam razmere nekoliko drugačne in se lahko vse skupaj izkoristi. Tu pa je ta večja skupina oziroma glavnina. Glavnina zaostaja, šele sedaj gre preko ciljne črte kolesarji. Kolesarskega kluba Kran narekujejo tempo in pa ekipe Tirol iz Avstrije. Hrinkov je tole, Kran pa David Perja, mislim, da tudi tukaj, ja, tako da danes ne bo nič. Identične drese imajo, svetlo zelene, Hrinkov in Kran. Hrinkov ima celo modre hlače, podobno kot po novem slovenska reprezentanca. Kran pa črne, ampak zelo, zelo podobni so si. Skratka, daleč je to, velika razlika, bo treba kar krepko se potruditi, če jih želijo seveda še ujeti, predvsem pa to ne more narediti ena ali dva kolesarja. Če zdaj štejeva kolesarje v tej, 4 so iz Adrie Mobila, 3 mislim, da iz Ljubljane Gusto. Mislim, da sem opazil tudi Jako Primožiča, ki se je preselil s to drugo skupino sedaj do vodilnih. Veliko je sedaj nekega klepetanja in dogovarjanja, ampak vseeno še kar precej je do cilja, tudi zato ni ravno najboljši čas. Predvsem pa prej si omenjal številne kolesarje po posameznih ekipah. Tukaj danes na tej trasi bo ekipa še kako pomembna. Ja, zagotovo tukaj sedaj šteje tudi število, jasno. Vsi po vrsti sedaj razmišljajo, kako in kaj to cilja, ne? Še 61 km je. Če bojo Čehi narekovali ostro tempo do cilja, potem lahko prije tudi do sprinta tele skupine, ampak verjamem, da bo marsikdo poizkušal zadeve rešiti tudi prej. Ne, zadnji so tukaj tudi trije kolesarje ekipe, poljske ekipe Voster, ja, 3 so, ki je kar močna kontinentalna ekipa, tudi oni seveda ne bodo zadovoljni ali pa samo čakali sprinta, tako da nas čaka še veliko zanimivega. Delite nešteto trenutkov po eni akcijski ceni. Vsi paketi Naj z vključenim 5G že od 11,99 evra. Najboljše omrežje za vsak trenutek. Telekom Slovenije. Smo že nazaj, tokrat se ni zgodilo nič posebnega. Še vedno gledamo tole prvo skupino, ki je prestala tole najhujšo selekcijo, le kakšnih 10 km pred tem. Je po domače povedano počilo, kolesarji Elkova so krepko pritisnili na plin in ostali celo sami nekaj časa. Potem so se v ozadju zbrali, združili nekateri drugi kolesarji in jih ujeli in sedaj 60 km do cilja gledamo skupino, v kateri imamo tudi nekaj slovenskih
predstavnikov tiste glavne adute, najboljše. Mislim, da manjka David Per, ki je ostal v zadju, torej lani najboljši Slovenec na četrtem mestu in najboljši na letečih ciljih. Ja. Pa vendarle, najmočnejši, kot sem že dejal, so zagotovo spredaj tisti, ki so prestali selekcijo v vetru, na ozkih cestah, predvsem pa tisti napad. Pravzaprav se mi zdi, da so ga vsi pričakovali, mogoče ne v taki obliki napad, pa vendarle malce prej sva govorila, kako se skupine grupirajo, kako so se postavljali na črto in čakali, da se bo nekaj zgodilo in res se je. In morda, glede na to, da je 50 sekund razlike, pa nekega hudega interesa v ozadju za narekovanje ritma tudi nismo videli. Morda je vidimo, smo videli že glavno akcijo za tisto največjo selekcijo. Ja, če se prav spomnim, ne, ravno ob prejšnjem prehodu iz vasi Pšata proti gradu, je bil David prvo v ozadju, ko je imel bidone. Ne. Ne vem, če imam pravo sliko v glavi ali je bilo to še en krok prej, ampak ja, očitno ga res ni bilo na pravem mestu, tisto ni bil pravi trenutek za okrepčilo. Čehi so bili takrat v polnem zagonu in so tudi kar hitro napadli na vso moč, tako da očitno Pera res ni zraven. Aljaš Jarc je bil tisti veliki kolesar, ki sem ga zamenjal s Perom, podobno sta saj takole, nadaleč po postavi. Tako da ja, dirka je odprta, dirka je še vedno zanimiva, na prvi sedaj v ozadju se organizirajo, mislim, da kot si že dejal, kolesari Hrinkova ali Save. Hrinkov ima v spredju predstavnika in Jaka Primožič je zagotovo močan predstavnik v spredju. Tule pa vidimo tudi avstrijskega komentatorja Mihaela, ki ja, tudi v Avstrijo prenašamo sliko in imajo tale prenos, ki komentira z cilja, z ciljnega prostora. Včeraj sva se pogovarjala z njim, pa mi je razlagal zanimivo zgodbo iz Avstrije. Oni se že nekaj let sedaj trudijo, kako bi izpeljali dirko po Avstriji spet, kako bi jo oživili. Bila je zelo priznana, prestižna dirka, na katero so hodili številni kolesarji, ponavadi tisti, ki se niso uvrstili v ekipo za Tour de France, so tam pokazali, če so sposobni in iskali dobre rezultate. Potem pa je ta dirka izginila iz koledarja. Letos so se jo mnogi veselili, tudi kolesarji Adrie Mobila. Potem pa je pred dnevi pravzaprav prišla novica, kako so jo morali odpovedati, kako ni bilo vse dogovorjeno, kot bi moralo biti in seveda Avstrija ostaja brez dirke po Avstriji. Ja, res je, nažalost, nekako koronska kriza odnesla tudi to dirko, ne, ki pa nekako ali pa nikakor ne najde poti nazaj na res kar referenčnih dirk, ne samo v zadnjih letih, ampak predvsem tudi tam 20-30 let nazaj. Walter Pončar je zmagal dvakrat po dirko in takrat je to za Slovence res, res velik rezultat. Jasno, po vseh teh uspehih v zadnjih letih nekako ne, se nam zdijo to majhne dirke in majhne zmage, ampak takrat je bila to velika, velika zmaga in dirka, ki je bila vedno zelo, zelo pomembna, predvsem pomembnejša od naše, takrat največje dirke po Jugoslaviji ali pa kasneje Alpe Adrie in dirke po Sloveniji. Tako da, nažalost, ja, Avstrijci ostajajo samo pri teh manjših dirkah, tudi večina teh manjših dirk ni mednarodnih, oziroma ni dirk mednarodnega UCI koledarja, nekako registriranih pri mednarodni zvezdi, pa so to zgolj regionalne dirke, pa vendar je za avstrijske klube jasno zelo pomembne. Vse dirke imajo tudi prenos v zadnjem času, ne, ki ga omogoča ista ekipa kot tudi tale spletni prenos. Blaž Oman je seveda zaslužen za to, da zadeve lahko gledamo tudi v živo na tak način, no, po tehnologiji, ki je seveda temu zadostna in primerna. Ja, in gledajo ga lahko tudi v nemškem jeziku, kot sem že dejal. In Mihael mi je včeraj dejal, zanimivo ugotovitev je, mi je posredoval in rekel, pa vi imate samo dirke druge kategorije, nič tistih, ki ne bi bile kategorizirane. Seveda v Avstriji je vse skupaj nekoliko drugače. Ko smo mi dirkali, smo nekakšno rešilno bilko videli v Avstriji, ampak so bile nekoliko slabše organizirane dirke, pa vendarle smo bili vsi navdušeni, da smo tam lahko dirkali in oni še vedno imajo podobne dirke, v tem nekoč je bil Čibo pokal, tudi sedaj imajo avstrijski pokal in ga še vedno nekako mnogi, tudi Slovenci, dirkajo, nastopajo tam, kot nimajo drugi dir. Ja,
kot sem že rekel, ne, v smehu, ne, vaške dirke, ampak to so v bistvu dirke regionalnega, regionalnega nivoja. In dejansko so veliko cenejše od mednarodnih dirk, ne, mednarodna dirka podobna kot je tale sedaj po Gorenjskem. Nas v Sloveniji stane 20-25 tisoč evrov, medtem ko v Avstriji to seveda vsaj dvojno, če ne več, ne, ob tem, da seveda moraš plačati prav vse, tudi redarje, ki ne pridejo več na takšno dirko za malico kot včasih in za majico, pa jih denimo kot tule na tej dirki rabiš 100, ne, kar ni enostavno, ne. Z vso organizacijo, ki seveda je še zraven, ne, zapora cest, s policijo, ki odlično varuje samo dirko, z potem postavitvijo ciljnih ograj, prostorov za, za podelitve, tudi velikega zaslona, ki ga imamo na cilju, sedaj jasno se stroški nekako večja in Avstrijci se niso odločili za ta korak. Ne, ne plačujejo tudi mednarodno predpisanih, da nimo minimalnih nagrad, ki jih mednarodna zveza nekako obligira za takšne dirke, skratka, oni imajo svoj avstrijski pokal, ja, in zadovoljni so s tem nivojem. Trudijo pa se seveda dirke prenašati in jih na ta način tudi nekako približati gledalcem. Ja, in na teh dirkah so se kalili mnogi odlični, vrhunski kolesarji. Ne nazadnje je tudi Jan Tratnik vodil, ja, in nosil tole rumeno majico takrat v tem pokalu. Dolgo je vodil, skoraj da do konca. Potem pa mislim, da je tudi Matej Mugerli, ki je zdaj tudi športni direktor, tudi bil povsem v ospredju na mnogih dirkah. Ja, niso kar tako resnično veliko, veliko dobrih kolesarjev, ne samo avstrijskih, je nastopalo v tem pokalu in se seveda preko tega pokala uvrstilo potem tudi konec koncev na dirke svetovne serije v ekipe svetovne serije. V ekipe svetovne serije. Ja, res je. Vedno, ne, je bil, kot si dejal, za nas takrat še Jugoslovane, pa kasneje Slovence, Avstrija, svoj vrsten izziv, dirk je bilo vedno dovolj in tudi še danes kar nekaj kolesarjev, oziroma ki smo malo mali, ki se samo Jaka Primožič od Slovencev, ki nastopa v, za avstrijske ekipe, sta pa dva športna direktorja, pogojno celo trije, Matej Mugerli, že omenjeni, potem Gregor Gazvoda, ki vodi tole avstrijsko ekipo KTM Tirol. Z Govekarjem. Ja, ki ga danes ni na dirki. In pa Gregor Pavlič, ne sicer avstrijec, ampak vseeno sin Jureta Pavliča, tudi nekdanjega vrhunskega kolesarja in tudi Jure Pavlič se je večkrat kalil na avstrijskih dirkah in res takrat so bile za nas kar pomembna referenca. Ja, in tudi v Avstriji se v zadnjih letih potem nekoliko bolj resno dela z mladimi oziroma predvsem tudi v teh članskih ekipah so precej bolj organizirani, ja, kot so kdaj bili. Kaj pomeni tole, da so nekateri avtomobili čakali tam ob strani? Ali to pomeni, da je razlika že nekoliko manjša? Tako je, lahko da se zmanjšuje razlika sedaj po tem, kar vidimo na zaslonu 35 sekund, torej glavnina na nek način lovi prvo skupino, ja, tam jih vidimo, pol minute, približno ta prednost celo manj. Dobro so se organizirali medtem, ko smo se zaklepetala in razlika se je zmanjšala. Ja, očitno ste se zaklepetali tudi spredaj. Čisto mogoče je, da se bo vse skupaj začelo znova. To je pa tisto, kot sem že prej dejal, lahko rečeva sodobno dirkanje, ko resnično se sredi dirke začne dirka znova, se vse polovi in spet potem novi napadi, ki si jih tisti v ospredju zagotovo ne želijo. Ne, v ospredju je tempo nekoliko popustil, ne, jasno tista vnema izpred 20 km je nekako pošla, tudi moči je očitno nekoliko manj ali pa preveč kalkulacije, tam ne jih vidimo, ja, razlika res ni več velika, v ozadju pa seveda, ko takole zagledajo, ne, tudi vidno pred seboj, da razlika pada, potem jim naraste volja in je potem vse skupaj lažje. Je pa kar velika hitrost, vidimo, da tudi ta glavnina spet se trga, kar pomeni, da zelo, zelo letine, kot si prej dejal, eden pa po eden, tukaj še vedno 3-4 kolesarji Elko v Kasper je načelo, ampak tempo ni več tako peklenski, kot je bil prej. Še vedno pa vsi eden po eden, ne, kot temu rečemo v kolesarskem žargonu, ali Francozi temu pravijo fil indien, ne, torej indijanska črta, in to je seveda znak, da gre hitro. Ja, kot sem že prej dejal, dolgih 70 km, zdaj lahko rečem še dolgih, zelo dolgih 52 km jih čaka, predvsem zaradi
takega načina dirkanja zaradi napada, že 70 km pred ciljem nekakšnega skupinskega napada, pa vendarle trpijo vsi, tudi tisti, ki so v zavetrju, morajo zaokrožiti, če hočejo, da se ta napad nadaljuje. In sedaj vidimo posledice vsega skupaj. Resnično je ta druga skupina, glavnina, razpadla ob tem lovljenju. Takrat so zagledali ubežnike spreda in seveda še bolj pospešili, kot si dejal, in to pomeni, da tisti, ki je na elastiki zadaj, lahko kaj hitro ostane brez zavetrja, zapelje ven z ceste in potem ne ujame več priključka. Ko tukaj zaostaneš za meter, dva, tri in si potem, če si pri koncu z močmi, je konec, je skoraj da še težje, kot če bi popustil na samem usponu. Ja, tempo je precej hud, če gledamo celotno dirko, ne, od starta. Takoj napadi, pa potem beg dvojice, pa potem takoj lovljenje Elka v Kasperja in hudo narekovanje tempa in potem tisti nekako napad presenečenja. 75 metrov pred ciljem, skratka, cel dan kar močno, kot rečemo, leti. Zato seveda bo tudi utrujenost kmalu, saj pri nekaterih se pokazala. Videli smo lepo tam, ko je slika zamrznila Marka Pavliča na začelju, njegova nekako tradicionalna pozicija, ampak ja, na takšni dirki si seveda kdor želi biti v ospredju, ne sme privoščiti voziti čisto zadaj, ker potem je zelo hitro lahko tudi konec. Tako da, ja, kdor bo želel dirkati, mora naprej, na takšni trasi se moraš voziti spredaj. Ja, ampak to, da se jim je glavnina približala, oziroma to je seveda za zanimivost samo še bolje, za to živčnost, za nestrpnost, kaj se lahko zgodi, je to samo še bolje in vidimo, mislim, da napada Jaka Primožič. Se začenja znova, tole zagotovo je eden od kolesarjev Hrinkova, črne čelade imajo, ne, za razliko od kolesarjev Kranja, ki ima nekoliko svetlejše, tudi črta na hlačah imajo oboji podobno zeleno, medtem ko ja, po čeladi lahko vidimo, da je tole kolesar avstrijske ekipe Hrinkov. Sedaj le bojo poizkušali z novimi napadi, verjetno nekaj različnih kombinacij. Vprašanje je, očitno je, ne, Elko tisti, ki bo krojil ali pa ki je do sedaj krojil razplet te dirke. Tako da bo je odvisno bolj kot ne od njih, kako se bo ta dirka razvijala. Zaenkrat še vedno trden blok ekipe Elko Kasper na čelu. Pravzaprav ne paničarijo zaradi posameznih napadov, ampak nekako poskušajo še naprej kontrolirati dirko. Kot sem že povedal, njim ustreza tudi prihod v sprint, ker ti imajo kar izkušenega sprinterja v svojih vrstah, tako da jih ne skrbi tale napad številke 61. Manuel Boš je na čelu, ampak prednost saj zaenkrat ni prav velika, no, sam proti močni ekipi Jelkova seveda nima kakšnih večjih možnosti. Če pa se mu še kdo priključi, potem je pa lahko drugače. Ja, zdaj je še tisti čas za nova navodila, za plastenke z vodo. Veliko jo bodo danes porabili. Ne nazadnje so to tisti prvi vroči dnevi, ko se nekoliko spremeni. Nekoliko za telo je šok. Vse skupaj je velika sprememba, kot recimo pred 14 dnevi in seveda morajo biti kolesarji zelo pozorni na prehrano, predvsem na tekočino in zato smo videli večkrat tudi te prihode do avtomobilov po eni strani, po navodila še kakšna dodatna, predvsem pa po pijačo. Ja, 33-letni izkušeni avstrijski kolesar, Manuel Boš na čelu. Res je, ta prva vročina prvič na 30 stopinj je vedno najtežjih, ne? A potem se seveda telo in organizem adaptira na tudi takšne pogoje, ampak kot si že dejal, ne, še pred 14 dnevi daš in mraz na dirkah, pa potem prvi dan takole ali pa prvi vroči dnevi. In dejansko to ni enostavno, res je treba zelo, zelo paziti na hidracijo. Videli smo kar nekaj kolesarjev z rokami v zraku, ki v ozadju glavnine čakajo spremljevalna vozila, kljub temu, da imajo ob progi vsi, vsaj enega, če ne več, spremljevalcev s plastenkami. Manuel Boš je izkoristil tisti trenutek, ko so se nekoliko vsi skupaj spogledali in nekoliko upočasnili in je napadel, najbrž je upal, da bi se mu še kdo
pridružil, da bi vse skupaj bilo nekoliko resneje, tako pa imajo kolesarji Elkova vse zaenkrat pod nadzorom. Očitno so zelo prepričani v to, da lahko obračunajo s temi kolesarji v sprintu ali pa potem s tistimi posamičnimi napadi, ko bodo poskušali pokriti vse ostale poskuse v samem zaključku v zadnjih kilometrih. Zanimivo bo, za kakšno taktiko se bodo odločili tudi pri Adrii Mobilu. Nimajo tistega pravega sprinterja, morda je še najhitrejši v takem zaključku Tilen Fingst. Ja. Glivar ni tako hiter, Kristjan Koren je tam bolj v vlogi pomočnika oziroma tistega, ki bi vseeno pričakujem, da bo tudi sam poskusil narediti kakšno večjo selekcijo, če se dobro počuti po tej prvi dirki po dolgem času. Potem so tule Anže Skok, kot si dejal, je zraven, ampak on lahko mirno čaka na sam zaključek, na tisti sprint. Zagotovo bi lahko bil v ospredju, če je seveda pravi. Sam sprint pa, Martin, nekaj sva že dejala, ampak ni tak klasičen, je nekoliko zahtevnejši, ni ravnina, ni čista ravnina. No, najboljši sprinter pri Adrii Mobilu je Marko Kump, ki pa je še v avtu v vlogi športnega direktorja. Marko bi seveda s takšnimi dirkami z veseljem ali pa z lahkoto opravil v svojih najboljših letih. Ampak ja, Marko je že športni direktor, pravzaprav usmerja celotno ekipo Adrie Mobila iz spremljevalnega vozila. Tako da ja, Tilen Fingst še najhitrejši med njimi, ne? Tudi to si pravilno ugotovil, pa vendarle v takšni konkurenci kot Italija ne morejo računati s Tilenom Fingstom nekakšno zagotovo zmago. Ne? Lahko so pri vrhu, jasno. Tudi zato, ker je sprint specifičen. Ne? Ko pridejo iz vasi Vasca potem v Cerklje, se zavije na tistem krožišču levo, ne? Torej po daljši liniji, po desno, desni strani krožišča na okrog, torej hitro zelo, zelo pade. In pa potem sprint kar krepko na vzgor, ne vem, odstotek ali dva naklona. Tukaj smo sedaj, tule smo sedaj na tem krožišču. Ja. Predvsej se dviga potem cesta tule mimo kmetijske zadruge, desno in pa nekoliko kratka, ampak vseeno lepa ciljna ravnina v samem središču Cerkelj. Predvsej navzgor, ne? Nismo izmerili, ampak 2, če ne 3% sigurno navzgor. Torej zelo težak sprint in pa tudi pomembno, zelo, zelo pomembno delo ekipe. Predvsem vstop na tisto krožišče, priprava položaja pred krožiščem in pa potem v tem zaključnem šprintu. Seveda je potrebno biti zelo, zelo močne in eksplozivne noge. Kukar je na čelu, on torej vleče, danes ne bo sprintal, ampak se je očitno podredil najboljšemu sprinterju v ekipi, Danielu Pavolju. Čelo dirke z ubežnikom Bošen iz Hrinkova, ampak njegova prednost ni prav velika. Cilj v centru Cerkelj, vidimo tudi gledalci se počasi nabirajo, seveda predvsej jih je še ob trasi, sedaj le na tistih odsekih, kjer se da dirko tudi spremljati ali gledati. Potem proti cilju bojo seveda prišli tudi v samo središče. Daniel Boš pa kar dobro na poti. Marko Kump, omenil si ga, on je tisti, ki je pravzaprav serijsko zmagoval na takih dirkah in prinašal Adrii Mobilu za ekipo zelo pomembne zmage. Pravzaprav je zdržal, velikokrat je zdržal tisto selekcijo in potem v sprintih zares lahko obračunal s tistimi hitrejšimi sprinterji. Bil je zares prepričljivo najmočnejši v tej konkurenci, v teh sprintih. Ja, žal je sedaj v avtomobilu, najbrž ga kaj za Srbijo, kdaj noge, ko gleda in spremlja vse skupaj. Kaj ti s svojo ekipo z Adrio Mobilom bo moral nekoliko spremeniti taktiko? Zagotovo ne bodo mogli čakati na tisti čisti sprint te skupine, ki je za tem kolesarjem Hrinkova, ki še vedno beži, poskuša nekoliko ohranjati to prednost, čeprav se za njim kolesarji Elkova z njim sicer ne obremenjujejo, celo ustreza jim, da beži zgolj en kolesar in posledično seveda nimajo toliko dela z ohranjanjem te razlike, predvsem pa jih ne skrbijo potem preostali napadi. Tukaj vidimo, sedaj se podaja na to ožji del, ta ovinek v levo. Koliko prednosti ima posamični kolesar oziroma recimo temu skupinica kakšnih 5, 10 kolesarjev v primerjavi z glavnino potem na tako
oskih odsekih. No, tole smo lepo videli prednost, res minimalna. Ja, ima prednost kolesar in prednost imajo tudi prvi v glavnini, ne, ki lahko takšne novine kot je tale, poželjenko odpeljajo po svoje, torej v svojem ritmu in po idealni liniji, medtem ko tisti v ozadju, bolj kot si zadaj, bolj moraš zavirati, ne, in zgubljaš hitrost že pred samim ovinkom. Če je glavnina tule cela, potem se stoti kolesar denimo že povsem ustavi pred takim ovinkom, ne, in potem iz ovinka ven sledi tako ena elastika in dlje, oziroma dalje, ko si v glavnini v ozadju, bolj ko si v ozadju, več energije in moči porabi za pospeševanje in za ponovno lovljenje in pridobivanje na položajih, skratka, na takšnih cestah kot je tale ob tako ostrih ovinkih je lažje bežati, kot pa biti denimo tule na začelju skupine, kjer seveda vidimo, imajo kar nekateri težave tudi zaradi tega, ker smo že nekako naredili 130 km, oziroma so jih kolesari in ni več lahko slediti tempu najboljših. Kevin Pezzo Rozola je pravkar ali popustil ali pa odšel zgolj po pijačo, vsekakor je ta skupina še kar velika in čakamo na neko novo akcijo, na novo selekcijo. Sedaj smo videli tam drug tudi za drugim, tako Maserja Ljubljane, Gusto Santika, ki je podajal plastenke. Tukaj pri kar velikih hitrosti je kar težko ujeti. Dva slovaška kolesarja, svetlo-modrih dresih, Cactus Bike. Ja, hitrost je tudi nekoliko nižja, kot gre se na vzgor, ne? Ampak vse na ritem peklenski in hud, tako da v ozadju slabše pripravljeni odpadajo drug za drugim, kot rečemo temu. Elko spet pospešuje, očitno jim je tale odsek zelo ljub in tule ponovadi oziroma stopnjujejo tudi ta krog, kot so to naredili tudi tri kroge nazaj. Kakšno selekcijo lahko spet naredijo, ne vem, zaenkrat samo posamezni kolesari iz ozadja popuščajo, vsi ostali že vedo, kaj jih čaka, če tule tempo naraste in so pripravljeni. Ja, ni moment na tem odseku pravi za jemanje okrepčila, ne, tudi samo, če vzameš bidon od spremljevalca, že lahko izgubiš nekaj pozicij ali pa se zapleteš, tako da je to bolje storiti nekje, ker je tempo manj navit. Ja, če sem prav videl, če se ne motim, je to ta, ki je podajal Plastenkovi v Žiga Ručiga, je zelo dober prijatelj Tadeja Pogačarja, nekoč njegov sotekmovalec pri ljubljanski ekipi, pri Rogu, pa potem pri ekipi, ki jo omenjamo, Ljubljana Gusto Santik, tako da sedaj pa je Maser po vsem drugačni vlogi se je znašel, pa vendarle se je znašel, tako bom dejal, je vse skozi z ekipo, vse skozi zraven, očitno se je ujel v tej drugi karieri. Žiga Ručiga je sicer tudi reprezentant v kategoriji do 23 let, predvsem pa izjemen trening partner Tadeja Pogačarja, še do pred kratkem, še kakšno leto ali dve nazaj, je Tadej ga vedno poklical, kateri je bil doma in na treningih je bil vedno odličen, žal nekoliko slabši na dirkah, ampak tudi ta druga vloga mu kar ustreza. Ja, Tadej je za njega vedno rekel, da je zelo nadarjen. No, upam, da so vsaj tisto kamero iz radarja tam merilca hitrosti umaknili, da ne bojo vsaj spremljevalna vozila plačevala kazni, potem vozniki spremljevalnih vozil. Tudi to vidiš spada med pripravo dirke. Ne? Jasno je, da priprava takšne dirke kot je tale zahteva cel kup tudi papirologije, ne? In eden izmed ukrepov je tudi ta, da se ob ogledu trase, jasno, predvsem, če gre za kakšne neznane dele ali pa etape, da nimo dirke po Sloveniji, ki so lahko vsako leto drugačne, toliko delamo že drugo leto na istem terenu, seveda se skupaj enostavne. Ampak ja, na obravnavi in obravnavni noti je treba seveda omeniti tudi te stvari, ne, izključiti stacionarne radarje, vsaj za čas trajanja prireditve, kajti med tem, ne, ko poteka kolesarska dirka, če se nekoliko spomnimo, ne, je na cesti mobilna zapora, ne, torej na nekaterih odsekih mobilna, nekaterih pa popolna zapora in ko seveda zapora velja, ne veljajo cestnoprometni predpisi, ne, za vozila oziroma za kolesarje in spremljevalna vozila, ki so znotraj te mobilne zapore, pač veljajo nekoliko drugačni predpisi Mednarodne kolesarske zveze, ki točno zapovedujejo, kako se gibajo znotraj te mobilne zapore, lahko vsa spremljevalna vozila, motoristi in vsi ostali udeleženci dirke in tudi kolesarji, seveda, tako da ja, radarji so izklopljeni. Ja, naj to ne bo vzpodbuda, morda bodo potem se poklopijo nazaj, seveda.
spet proti Adergasu, nekaj del na cesti skozi občino Cerklje. Izjemno, izjemno veliko je bilo narejenega v zadnjih letih tudi v tej občini. Ne, dolgoletni župan gospod Čebulj seveda poskrbi za vse to, da tudi športne prireditve lahko potekajo nemoteno. In dejansko vidimo, da so ceste in okolica kar lepo urejeni. Ja, danes se bodo kolesarji potegovali, zmagovalec bo prejel 40 točk. Toliko je vredna dirka druge kategorije. Če samo primerjam recimo s tistimi največjimi dirkami, 40 točk za zmagovalca, 30 za drugo uvrščenega. Matej Mohorič je letos na dirki Milano Sanremo prejel 500 točk, 400 je prejel drugi. Tadej Pogačar je na tisti dirki prejel 225 točk, Jan Tratnik, 9. pa 100. Če grem še nekoliko naprej, dirka po Italiji in dirka po Španiji, 850 točk za zmagovalca po 3 tednih dirkanja in mučenja, torej Primož Roglič je 3-krat zapored že prejel na dirki po Španiji po 850 točk. Kdo jih bo letos prejel 850 na dirki po Italiji, še zdaleč ni jasno, kajti v teh dneh gledamo zares napete in izenačene boje. Mnogi so že odstopili, pa vendarle tudi Richard Carapaz ni tako prepričljiv, kot so morda napovedovali in pričakovali. Samo še tole, seveda največ je vredna dirka po Franciji, 1000 točk, 800 za drugo uvrščenega, 120 točk je vredna etapna zmaga. Smo pa seveda na dirki za veliko nagrado Gorenjske in za tistih 40 točk, ki jih bo prejel prvo uvrščeni, prvih 10 jih prejme točke in prav za vsako točko seveda se bodo borili tudi slovenski kolesarji. Manjka teh točk morda iz teh dirk druge kategorije, pravzaprav zares vse točke osvajajo sedaj tisti najboljši trije, pa priključita se jim seveda še Tratnik in Mezgec, ki zares pobirajo ogromno, ogromno točk. Ja, takšno so pač razmerja in rangirani, tako so dirke rangirani, kot si dejal. Zelo velike razlike, ampak na koncu je to ena in enotna lestvica, ne? Kar nas seveda zelo zanima ali pa skrbi, če hočeš v tem primeru, je to, da seveda denimo se kvote za nastop na svetovnem prvenstvu v kategoriji do 23 let, ne? Nabirajo skozi točke, ki jih ti kolesari osvojijo, ne? Torej mladi kolesari do 23 let na skupni lestvici in zato potrebujemo točke, ne? Če želimo seveda na svetovnem prvenstvu nastopiti z večjimi mladimi kolesari, potrebujemo več točk, ne? In te točke lahko osvojijo kolesari tudi kadar nastopajo za klube na dirkah kot etale ali pa kadar nastopajo za reprezentanco na dirkah, da nimo pokala narodov ali pa specialnih dirkah za kategorijo U23, ki jih je tudi kar nekaj po svetu. Vedno je treba seveda se boriti za točke. Za točke se borijo tudi same ekipe, ne, ki so na koncu tako ali drugače razvrščene in rangirane. Vse to je seveda pomembno. Spet ostar tempo na spustu iz Adergasa proti Brniku in spet se nekaj dogaja v glavnini. Glavnina se je spet razpadla na nekaj manjših skupin. Ja, če so preomenjala Ruči Gaja, da morda na dirkah ni pokazal tistega, česar je bil sposoben, tu v ozadju je tudi Marko Pavlič. Tudi on se veliko krat vozi preveč v ozadju in zdaj je tak trenutek, ko je tudi najbrž zamudil tale nov napad. Kdo ve, morda je to tisti napad, ki bo poskrbel za večjo selekcijo. Morda ja, morda pa še ne, Marko najbolje ve, ampak ja, iz ozadja seveda ne more slediti napadom, zagotovo pa dela dobro reklamo za svojo ekipo, kajti kamera je spredaj ali pa zadaj, torej ali se voziš prvi ali pa se voziš zadnji, na koncu je tudi to pomembno. Ampak zanimivo, Elkov narekuje ritem, pa potem pospešuje, pa napada, pravzaprav vse skozi, zdaj jih gledamo 30, vsaj 30, 40 km morda že pred tistim napadom so bili v ospredju in kar ustrajali in spet so podoben odsek izkoristili za nov napad. Poglej tisto skupino tam v ospredju. Zelo, zelo, zelo na vso moč gredo in tudi prva skupina poka po šivih, kot temu rečemo. Čar ali pa umetnost
dirke na takšnih cestah, kot so tile, te oske in zavite ceste v okolici Cerkelj, je ravno v tem, da spreminjaš tempo. Ne? Torej, ne vedno z isto močjo in enako hitro, ampak ekipa, ki narekuje tempo ali pa ki želi kaj narediti, seveda pospešuje na določenih, točno določenih odsekih in v točno določenih momentih in na ta način seveda poizkuša razrečiti konkurenco. To je motor številka ena, ki snema vodilne v ospredju. Vidimo, kot sem že dejal, kolesarje Elkova, ki so zelo močni danes. Resnično prikazujejo izjemno vožnjo, ekipno vožnjo. V ozadju kolesarji Adrie Mobila tudi nekoliko bolj skupaj, eden za drugim, sledijo temu napadu. In ja, nova selekcija se je vsekakor naredila. Ta skupina je precej manjša kot kakšen kilometer, dva, tri nazaj. Morda celo res tudi dokončna selekcija, kajti v ozadju nekako nimajo več volje ali pa saj za enkrat niso dovolj dobro organizirani, da bi sledili temu napadu ali pa celo poskušali ujeti. Elko pa mele naprej, ne, danes jih vidimo že od samega začetka prenosa, pravzaprav kako so tisti, ki krojijo razplet dirke in tudi tokrat pravzaprav so naredili oziroma naredijo, kar hočejo, ne? Torej, kar se jim nekako zdi v tistem trenutku dobro ali pa pomembno, enostavno stopijo na pedala in hitro naredijo veliko škode v glavnini. Vsekakor pa bomo letos dobili novega zmagovalca te dirke. Lani je dirko dobil Mirko Maestri po 3 urah, 52 minutah in 26 sekundah dirkanja je ugnal Felixa Ritzingerja in Šlegla. Potem pa četrto mesto je osvojil David Per v skupini 5 obežnikov. Za 6. mesto se je potem borila tista nekoliko večja skupina. Lonardi je dobil sprint, ki je bil pravzaprav prvi favorit. Dirke pa se je potem njegov klubski kolega Mirko Maestri izkazal. Lani je zares Maestri blestel na teh slovenskih cestah. Letos ga ne videvamo tukaj. Letos smo imeli junaka slovenske Istre, je bil Daniel Auer, najboljši Slovenec, na 5. mestu Govekar, 9. Fingšt. Potem je bila Vipavska dolina, Fran Miholjevič je zmagal, najboljši Slovenec, pa šele na 13. mestu, brez točk, torej Matic Žumer. In potem Adria Mobil, ki jo je dobil Macej Paterski, ki je danes tudi tukaj v tej skupini najboljši Slovenec, pa David Per, pa če lahko nekoliko ga vzamemo tudi za svojega, Viktor Potočki, ki pravzaprav celo kariero že v slovenskih ekipah, bil je četrti na veliki nagradi Adrie Mobila in danes je tudi bil v tisti prvi skupini ob prvi večji selekciji. Kje so sedaj kolesarji, kdo je v tej skupini, nisva še dobro videla, ampak jih bova že preštela potem v naslednjih kilometrih. Ja, še vedno Mihael Kukarle na čelu, državni prvak, češki državni prvak, ki narekuje oster tempo. To je sedaj prva skupina, kakšnih 25 do 30 kolesarjev je sedaj tule ob letališču Brnik, levo navzgor proti Cerkljam nazaj, sedaj le grejo kolesarji. Od vseh, ki so bili lani v ospredju, tudi lani 8. Fabian Košta, to je drugi oziroma tretji bil v sprintu, je danes, mislim, da tamle v tele v tem prvem delu skupine, skratka kar nekaj kolesarjev z izkušnjami, ste dirke že.
Smo že nazaj s sliko pri tej skupini 34 km pred ciljem. Še bo zanimivo, še bo pestro. Nismo videli še dokončnega obračuna med najboljšimi. Vsekakor smo pa videli že dvakrat na podoben način selekcijo, na tak način, kot pač ga lahko pričakujemo na tej dirki, ki po samem preseku ni tako zelo zahtevna, kot se potem izkaže, ko se kolesarji podajo na te ceste, ozke zavite, kratki klanci, odprte ravnine, kjer lahko tudi zapiha močnejši veter. Danes ga naj ne bi bilo toliko, pa vendarle je prišlo do dveh močnih, odločnih napadov, predvsem kolesarjev Elkova, ki so v ospredju že kakšnih 40 km in narekujejo ritem, pravzaprav ne sprašujejo, kaj preveč, ne prosijo preveč za pomoč ostalih. Očitno so zelo prepričani v sposobnosti svojega sprinterja, kot se dejal Martin Baborja, ki naj bi bil tisti najhitrejši, številko 31. Tule je tale skupina, spet bo šla mimo radarja, o katerem si prej govoril. Spet je tam na desni, ja, Dylan Hopkins, pa trije, vsaj trije ali štirje kolesarji Adrie Mobila so tukaj. Tudi slovenska zasedba je dobra, je močna in lahko se veselimo, lahko smo zadovoljni, lahko bomo priča morda tudi kakšne uvrstitvi med najboljše tri letos. Kot sem že prej dejal, videli smo tri enodnevne dirke, smo lahko spremljali tudi v živo vse tri in na nobeni izmed njih ni bilo Slovenca na odru za zmagovalce med prvimi tremi, morda pa je danes čas za to na veliki nagradi Gorenjske. Četrti izmed te serije dirk, prve tri so bile na začetku sezone, ta je potem ta umestna dirka med pred dirko po Sloveniji, največjo kolesarsko dirko pri nas, dirka po Sloveniji, ki iz leta v leto raste, ki pridobiva na prestižu, na ugledu in tudi letos se bo udeležil Tadej Pogačar, zmagovalec dirke po Franciji, z zadnjih dveh izvedb dirke po Franciji, ko je bil lani predvsem daleč najmočnejši in letos se bo spet na dirko po Franciji pripravljal prav na dirki po Sloveniji, kar je velika čast, ampak tukaj grejo kolesarji sedaj v nov krog, kot smo vajeni že iz zadnjih 40 km. Kolesarji Elkova v ospredju, v ozadju pa poskušajo prihraniti nekaj moči. Tudi kolesarji Adrie Mobila, dva sta tam iz Hrinkova, avstrijskega moštva. Mislim, da je Jaka Primožič zraven. Pa tudi, kot sem že prej dejal, Dylan Hopkins. Ja, še zanimivih 32 km je pred nami. Ja, še dva kroga po 15,8 km. Torej slabih 32 km. Elkov Kasper ne popuščajo, še vedno so odločeni, da bojo tole dirko krojili sami. Nihče drugim pri tem ne pomaga, vsi samo čakajo nekako na ta trenutek odločitve. Še dva kroga, marsikaj se še lahko zgodi, ampak če bo tempo še naprej tak, kot je, potem lahko pričakujemo tudi sprint tele manjše skupine. V ozadju pa prednost zaenkrat še ni prav velika, no, saj takole na oko še vedno ni spremljevalnih vozil ekip, torej je še vedno prednost manjša od minute. Mislim, da vidiva ob izhodu iz crkl. Tudi preostanek tistih, ki so še ostali v dirki, preostanek glavnine, tako da smo lahko videli tudi že prej, kako je eden od kolesarjev poljske ekipe Voster je imal oklepčilo kar iz neutralnega vozila. Preprosto, Martin, bodo morali tudi preostali pomagati pri narekovanju tega ritma, če želijo ostati nekoli v tej igri, v tej skupini, če jo želijo ohranjati spredaj pred glavnino, ali pa se kolesarji Elkova počutijo tako močni, da kot kaže, kot si zaželijo, takrat naredijo selekcijo, pa vendar ne bi tvegal ravno s tako taktiko sedaj v zadnjih kilometrih. Lahko je tudi, da so premočni in da so ostali nekako v krču ravni zaradi tega, ker kaže izjemno moč ta ekipa, tako da jim prepuščajo pobudo.
bolj razmišljamo o tem, ne, kaj lahko naredijo kolesarji kot denimo Kristjan Koren ali pa kdo drug, ki ne želi čakati sprinta, ne, ali se bodo sredotočili na čim boljšo uvrstitev s stilnom finkštom ali pa bojo poizkušali kaj v teh zadnjih dveh krogih. Teren zagotovo je tak, da to omogoča, ampak ekipa Elkova zaenkrat dovolj dobro duši vse to vrstne morebitne napade. Ja, poskušal sem si nekoliko zapisati, kdo vse je v tej skupini, ampak zaenkrat še ne vem natančno. Tule sva že večkrat omenila Viktorja Potočkija, nismo ga vajeni v dresu Ljubljane Gusto, kajti nosi dres državnega prvaka, hrvaškega državnega prvaka. Čisto na začelju. Tam je tudi predstavnik Matica Mebla Jogi, ne vem, ali je Matic Žumer ali kdo drugi. In tule je pa seveda v ospredju pa že videno, pravzaprav že videno, že kar nekaj časa, kakšno uro zagotovo spremljava tak posnetek Elko v načelu, pa potem tu iz ozadja je, to je tudi še vedno prva skupina iz motorja številka 2, številko 5 je tam, ja. Kristjan Koren, Tilen Fingšt. Pet je Tilen Fingšt, Tilen Fingšt. In šest ima Koren, ki ga trenutno ne vidim. Številko 81 je Brian Olivo iz Cycling Team Friuli, ki nas je kot ekipa tako navduševala na prvih treh dirkah v Sloveniji. Potem je številko 171 tudi Marek Kanečki. Njega je tudi vodil že Luka Žele pred leti, ki je sedaj športni direktor v moštvu Ljubljana Gusto Santik. In veš, kdo je še v tem avtomobilu danes? Borut Božič, ko že govoriva o tem, kdo ima prednost, kdo se spozna na belgijske klasike. Borut Božič se zagotovo spozna, pa vendar ne, danes ni na kolesu. Borut Božič, ki seveda ima izkušnje s tovrstnih ali pa podobnih tras, niso tuja, pa potem seveda sami na svetu, ki so zelo pomembni, se realizirajo v praksi potem skozi noge in voljo posameznika, ki na dirki nastopa. Viktor Potočki se vozi precej zadaj, ne vem, če bo s tem ravno zadovoljen, tudi tašni trenutki kot je tale, je pomembno biti vsaj nekoliko bolj v sporedju. Dylan Hopkins tudi še za to ekipo, Ljubljana Gusto Santik, nekoliko bolj naprej, tako da, ja, Čehi zaenkrat držijo zelo, zelo konstanten tempo, ta trenutek se ne stopnuje. Luka Zihrl, mislim, da je bil tudi tam za ekipo kolesarskega kluba Kran, štartno številko 21, torej kar nekaj Slovencev je zraven. Ali bodo krojili razplet te dirke ali ne, pa bomo kmalo videli. 28 km je še do cilja. Dva kroga, manj kot je dva kroga, pravzaprav kroga, ki smo jo v tem času že spoznali, in kroga, na katerih smo sedaj že dvakrat videli podobno akcijo na podobnem mestu, selekcija se je naredila in morda bomo tudi v tem naslednjem krogu kaj več spet videli, čeprav je ta skupina manjša, kot je bila skupina ob prejšnjem krogu na tem mestu, tako da zagotovo so sedaj noge zares že utrujene, kolesarji iščejo še tiste zadnje moči, zdaj je morda čas še za kakšen gel ali dva, kaj ne, pred samim zaključkom, ali še kaj prihranijo za tiste zadnje kilometre. Dobre, pol ure do cilja, za najboljše hitrosti bojo tudi pa do konca zelo velike, torej nekaj manj kot pol ure, sedaj le ta odsek od gradu oziroma od Crkl proti Dvorjem in Češnjevku, tam na desni strani bo zopet grad Strmol, nekoliko na vzdolj, potem pa spet na vzgor proti Andregasu in zelo pomembno je biti pripravljen na nove morebitne napade. Kukarle še vedno narekuje peklenski ritem, v ozadju pa, kot kaže, ne bodo več ujeli, mislim, da je za preostanek glavnine oziroma za tisto, kar je ostalo glavnine dirke, ta trenutek konec, Kukarle ne popušča in ne čaka nikogar. Martin, kot sva videla, zelo na podoben način, podobna skupinica je spredaj, kot je bila v prvi selekciji, kot bi gledali, da grejo na klanec in da so isti kolesarji spredaj in tisti najmočnejši. Tudi na takih
nekoliko manj razgibani, ne samo tisti za hribolazce dirki. Ja, so podobni kolesarji spredaj, ne nazadnje. Ko gre za res, ne, so vedno odločajo tudi noge. Ne, in ko je dirka za res težka, so tisti najboljši, tisti, ki vedo, kje se je treba voziti in kako je treba tekmovati, vedno v spredju. Ne, ne nazadnje, lep primer tega tudi, ne, danes že omenil Tadej Pogačar, o njem sva že nekaj govorila. Dirka po Flandriji, ki je letos nastopil in to zelo, zelo časno in dobro odpeljal dirko. Če dokaz več, da ko gre za res, so najboljši vedno v ospredju. Ne glede na to, kakšna je trasa, konkurenca je tista, ki seveda odloča o tem, kdo bo zmagovalec. In če imaš voljo in če imaš motiv, potem tudi na takšni dirki kot je Flandrija, ki seveda tadaj v teoriji ni pisana na kožo, lahko krojiš razpred dirke, pa je dni izgubil zapravo veliko, ne? Ne, pravzaprav si je tako zelo želel zmage, da je potem ni bil drugi zgolj zato, ker si je tako zelo želel zmagati, pa čeprav se je na koncu soočil z Van der Poelom, je verjel v to, da ga lahko premaga in zato je tako dolgo zagotovo taktiziral in zagotovo se bo vrnil in glede na to, kaj prikazuje v zadnjih letih, lahko rečemo, da bo prej ali slej tudi tu dirko dobil. Ampak zdaj sva na domači Flandriji, veliki nagradi Gorenjske, ni ravno tako kot Flandrija, nima takih usponov. Nima toliko kock. Ja, smo videli selekcijo, smo videli napade in še jih bomo videli. Ta skupina zagotovo ne bo v celoti prišla v sprint. Zagotovo bo še kdo poskusil z napadom. Predvsem pa najbrž mnogi računajo, da bi se kolesarji Elkova vendarle nekoliko utrudili, izgubili še kakšnega pomočnika in bi potem bil kakšen napad nekoliko bolj resen, bi imel celo nekaj možnosti več kot pa prej, kot smo videli napad Manuela Boša. Takoj sva vedela, da to ne more biti napad za zmago, kakorkoli bil je sam proti glavnini, v kateri je Elkov narekoval enakomeren ritem in si ni mogel privoziti večje prednosti. Sam na taki progi nimaš veliko možnosti. Seveda, razen, če je skupina v ozadju manjša in nimajo tisti glavni kandidati za najvišja mesta več toliko pomočnikov in mislim, da na to sedaj čakajo tisti, ki želijo napasti, ki ne želijo čakati na sprint. Malo kdo v tej skupini si želi sprinta tako številnih kolesarjev, kajti malo kateri kolesar je tako hiter, da bi imel pravzaprav, lahko rečemo, zagotovljeno, skoraj da zagotovljeno zmago v samem sprintu. Spet velika žeja na začelju, tole je, mislim, da sedaj glavnina mimo gostilne Vodnik, mimo domačije Vodnik in pa potem rahel spust mimo cerkve Marijinega oznanenja proti Adrgasu in navzdol proti Brniku. Ja, mislim, da je glavnina oziroma ta drugi del skupine ven iz igre. Mislim, da tokrat ni več poti nazaj, razlika je prevelika in tudi volja in morala jim je kar krepko upadla, potem, ko je Elkov samo ponovil vajo in je spet naredil podobno selekcijo, napad enega kolesarja Adrie Mobila na tem rahlem spustu proti pšenični polici. Ja, v tej skupinici sta bila tudi Čemažar in Finkšt pred tem. To je bil že nekoliko resnejši napad, čeprav so seveda takoj odgovorili. Sedaj bodo poskušali bolj resno, hitreje odgovarjati na taka pospeševanja. Smo preblizu cilju, da bi se vsekakor spuščalo kakšno skupinico, večjo skupinico naprej. Tako da sedaj počasi pa se že bližamo temu odločilnim kilometrom, ko bomo videli taka pospeševanja. Ja, zagotovo zadnjih 20 kilometrov nekako velja za finale dirke, ne? Sploh v tem primeru, ko je trasa takšna, da se kaj, da se ne spremeni nič bistvenega, torej zadnji krok bo odločal o tem, kakšen bo razplet dirke. Nekaj poizkusov smo že videli, Elko Kasper mora enostavno držati vodilno pozicijo sedaj do cilja, če želijo seveda vse skupaj pripeljati do sprinta. Če pa imajo tudi oni kakšne druge načrte, bomo to zelo, zelo kmalo videli. Še vedno 4-5 kolesarjev Elko Kasperja na čelu. Res trenutno ena najmočnejših ekip kontinentalne konkurence na svetu, lahko rečemo.
vemo, da so bili lani zelo, zelo visoko v tej razvrstitvi med prvo trojico in glede na to, da drugod po svetu ni močnejših kontinentalnih ekip kot v Evropi, lahko mnemo, da imamo tudi na svetu. Sedaj le čakajo še vedno vodo, kolesarji ekipe Jelko Kasperja, še vedno ni spremljevalnega vozila, samo še 3 km se v teoriji lahko jemlje vodo iz spremljevalnih vozil. Očitno jih še vedno ne spustijo naprej v ozadju. Tudi trasa je taka, da pravzaprav ne omogoča ravno lahkega dela za športne direktorje in za voznike spremljevalnih vozil. Na tako oskih cestah je tako rekoč nemogoče varno prehiteti glavnine, ki je kljub temu, da je razpotegnjena kar krepko čez celo cesto in zato seveda ni enostavno priti naprej. Ja, Dominik Numan tukaj podi naprej, ja. Tudi ostale avtomobile ni, čaka na to pijačo. Še vedno ni vozil ekip, torej vmes med prvo in drugo skupino jih ni, torej bo moral vsaj nekaj plastenk z vodo, oziroma bidono voziti, ker z neutralnega vozila končno je prišel na svoje. Ja, to je tista zadnja priložnost za okrepčilo. Sedaj si je prišel, Newman je prišel kar iskati pijačo za vse kolege, ki opravljajo tako veliko dela. Tukaj je še prej omenjeni Kukrle, ki je tudi prišel v ozadje do avtomobila, da bi dobil tisto pijačo. Še zadnja priložnost je za tole. Več plastenk si bo naložil. Ja, težko je. V neutralnih vozilih ni toliko vode, da bi lahko seveda napojili vse ali pa celotno ekipo. Kakšen bidon že imajo pripravljen, ni pa njihova dolžnost seveda, da kolesarjem dodajajo vodo. Tule so predvsem zato, da v primeru kakšnih koli okvar skrbijo za kolesarje, dokler ne pridejo zraven njihova vozila ekip. Ali lahko zaradi tega sedaj podaljšajo za kakšen kilometer, dva dovoljenja, da lahko prejmejo plastenke? V tem primeru verjetno bi jim to spregledali. Ne? Če seveda pokličeš pravi čas in zraven ni vozila, potem seveda se za nekaj kilometrov to lahko zamakne, ni nobena težava, ampak zagotovo pa ne v zadnjih 10 kilometrih. Kukrle še vedno išče. Kukrle bi še, ampak očitno ni več. Ja, vroč dan je bil danes, večino porabljenega so imeli, očitno pa so imeli tudi strani svoje ekipe premalo osebja ob cesti, ob trasi. Ja, zanašali so se na teh zadnjih 20 kilometrov, prišli nazaj in potem ostali razočarani in presenečeni, da spremljevalnega vozila ni v ozadju. Morda je tudi to znak za tisto skrb, da razlika ni dovolj velika do glavnine. Sedaj je Numan razdelil plastenke med, lahko rečeva, kar garače. Danes pa so zares prestali pravo preizkušnjo do zdaj, pokazali, da so najmočnejši na dirki vsaj do zdaj, ampak seveda tista najpomembnejši preizkus jih še čaka, kajti veliko kolesarjev se je nekoliko lahko spočilo, nekoliko na njihov račun tudi pripeljalo v sam zaključek v zadnjih 20 kilometrov in ob tem ni opravilo veliko dela. Tudi Emanuel Zingerle iz avstrijske ekipe Tirol KTM želi očitno okrepčilo. Ja, mislim, da tudi na tej široki cesti bi sedaj vendarle morali dovoliti spremljevalnim vozilom ekip, da pridejo zraven, kajti v ozadju je dirka bolj kot ne končana. Razen, če se dogaja kaj česar nismo videli, ampak mislim, da je razlika med prvo in drugo skupino tako velika, da do cilja ne bodo več ujeli. Še vedno Jelkov odločno narekuje tempo, šest kolesarjev je še vedno tu v spredju, šest kolesarjev od sedmih, ki so bili na startu, kljub temu, da smo že tako rekoč v samem finalu dirke v zadnjih 20 km, še vedno na čelu narekuje tempo in dobesedno dominira na tej dirki. Šest kolesarjev Jelkova torej se podaja v zadnjih 20 km. Pomembno zanje je tudi, da vendarle s plastenkami vode so jih dobili, vsaj iz tega neutralnega vozila, svoje še čakajo. Sedaj prihajajo motoristi naprej, morda pa tudi spremljevalni avtomobili posledično. Številko 63 je tukaj Jaka Primožič, v prvi selekciji je bil v prvi skupini in tudi zdaj je. Tudi on bo zagotovo poskušal s kakšnim napadom v samem sprintu, ne more priti med prve tri, ni tako
tako čist sprinter kot kdo drug, je pa vseeno zelo hiter. Ja, Jaka seveda vedno očitno danes na pravem mestu, v pravem trenutku in tudi to je kar pomemben podatek. Mislim, da je glavnina, ki je povsem obupala in nima več nobene možnosti, da ujame prvi del skupine. Štartno številko 4, Nik Čemažar. Druga skupina, ja. Že prehitevajo tudi spremljevalna vozila, torej pa je ospredje oziroma čelo dirke. Tu je prva skupina, Tilen Fingšt je noter, Jaka Primožič je v tej skupini. 19 km pred ciljem. Še manj kot 4 km imajo torej kolesarji do vstopa v zadnji odločilni krog na tej dirki. Do dobra so spoznali tudi sam zaključek, ki bo ne nazadnje na koncu štel. Zagotovo bomo videli tisti sprint, morda za zmago, morda za drugo, tretje mesto, odvisno, ampak vseeno, kolesarji Elkova so na čelu. Zanimivo bo videti, kdaj jim bo na pomoč priskočila še kakšna druga ekipa. Jim sploh bo, 2 km je do vstopa, potem v zadnji krog v tem pet so jih morali, skoraj da 6 krogov so morali kolesarji prevoziti teh zaključnih, potem ko so prišli iz Kamnika in sedaj bomo zares videli, kdo je najmočnejši, kot ekipa je zagotovo najmočnejši Elkov, ampak kdo bo na koncu kot posameznik najmočnejši. Še vedno na čelu Kukrle, češki, aktualni češki državni prvak, tu bila spet gre trasa rahlo na vzgor iz Brnika proti Vašci in potem čez Vašci potem proti Crkljam, se skozi se trasa dviga na začelju startno številko 81. Olivo, italijanski kolesar, ki seveda tudi gleda, kje so spremljevalci in upa na to, da bo dobil še kaj tekočine pred samim zaključkom. Prvo leto med člani, Brian Olivo, zelo mlad kolesar. Sicer kar mednarodno pisana ta ekipa, kot so že povedali v uvodu prenosa, razvojna ekipa Bahrain Victoriusa, torej italijanska ekipa Cycling Team Friuli. V nekoliko okrnjeni postavi so prišli sam, pa vendarle. Brez najboljšega Miholjeviča, torej samo 4 kolesari, pa vendarle imajo še nekaj možnosti tudi za rezultat na tej dirki. Elkov pa še vedno na čelu te skupine. Ja, sedaj tisti, ki želi krojiti sam razplet, ta skupina je sicer majhna, pa vendar se ne bi želel voziti prav na zadnjih mestih. Vseeno je, moraš potem nadoknaditi kar precej metrov, ko enkrat pride do napada. Številko 1 je David Per v tej skupini, številko 3 Aljaž Jarc in številko 5 tudi Tilen Fingšt. Adria Mobil ima torej vsaj 3 predstavnike v tej skupini. Mislim, da so 4, ja, če prav vidim. Torej, kar močni. Res bo zanimivo videti, ali bojo poizkušali še s kakšnim odločilnejšim napadom ali pa so se sprijaznili s tem, da bo pač potrebno opraviti v sprintu vse, kar znajo. Sedaj bodo prišli skozi cilj, prečkali ciljno črto in se potem podali v še ta zadnji krog, pomemben odločilni krog. Tako je, predzadnjič, oziroma zadnjič čez cilj pred sprintom. Dobro si ogledajte tale prihod v sam cilj. Desni ovinek, potem pa ta nekoliko krajša ciljna ravnina in zvonec za zadnji krog. Zvonec za zadnji krog, Kristjan Koren je tam, ko so ugotavljali, da so 4, vendar je zraven. Potem je tule še vedno Dylan Hopkins, Viktor Potočki, Jaka Primožič. Dobrih 15 km, torej do cilja. Ta skupina se bo borila za zmago po vsej verjetnosti. Tista glavnina v ozadju vseeno očitno ni našla dovolj moči, dovolj interesa. Vsaj tako se zdi, čeprav avtomobilov niso spustili naprej. Ne, kajti, kot sem že prej povedal, trasa je tako oska, na mesto tako oska in zavita, da vozilo lahko seveda tudi vplivajo na razplet dirke. Sedaj lepa
na tistem širšem odseku v okolici Brnika in potem do zgor se vendarle prišla mimo. Ni dobro oziroma ni dovoljeno, da vozila, ki prehitevajo glavnino, vplivajo na razplet dirke, poleg tega to tudi zelo nevarno, tako da je bolje nekoliko več počakati, je pa res, da je bil moment na nek način kritičen ravno zaradi tega, ker se je iztekal čas za dodajanje pijače, ampak mislim, da je sedaj vse v najlepšem redu do cilja, je samo še 15 km in naj se finale začne. Druga, tretja skupina pa preveč talec, da bi lahko še aktivno vplivali na razplet na čelu. Že skok je, mislim, da ujet v tej skupini, tukaj na četrtem mestu, tako da nič ne bo z njegovim sprintom danes za morebitna visoka mesta. Ta skupina se je po vsej verjetnosti zares že predala, pozabila na to, da bi se lahko borila za zmago. Pred samim zaključkom pa si pogledamo še oglase, potem se vrnemo in bomo seveda spremljali ta zagotovo zanimiv razplet. Delite nešteto trenutkov po eni akcijski ceni. Vsi paketi Naj z vključenim 5G že od 11,99 evra. Najboljše omrežje za vsak trenutek. Telekom Slovenije. Smo že nazaj z nogami Dylana Hopkinsa, pa tam desno z nogami Davida Pera in potem še z nogami, če se lahko nadaljuje, Timona Lodererja iz Hrinkova. Ja, ki je bežal cel dan in je še vedno v spredju, torej se kar dobro drži, ampak verjetno bo zelo, zelo utrujen, Ilko pa ne popušča. Ilko ne popušča, še vedno narekujejo, kolesari narekujejo izjemen ritem. Kajti drugi niti ne pomislijo ne za napad, niti ne za to, da bi jim pomagali. Seveda, pomagal jim nihče ne bi, dokler so tako složni in niti ne sprašujejo za pomoč. Prav to je zanimivo, ne pogledujejo, vsaj kar sva do zdaj videla, ne pogledujejo po ostalih poteknecih in jih prosijo, pa vzpodbujajo, pa se pogajajo z njimi. Nič, nič od tega, samo svojo dirko imajo. Svojo delo in imajo svoj načrt in upajo, da ga bojo speljali do konca. Takole, na začelju pa sedaj startna številka 43, tudi 63 Jaka Primožič in njegov klubski kolega Martin Hammerschmidt. Skratka, kar nekaj ekip s po dvema ali tremi kolesari tukaj, očitno so se vsi sprijaznili s tem, da bo pač tole sprint manjše skupine, najtežji del trase na vzgor proti Dvorju in potem naprej proti Adrgasu, ampak Ilko Kasper je danes enostavno premočan, da bi dovolil kakršnekoli napade in presenečenja strani drugih ekip. Ja, poleg tega, da bomo sedaj videli ta boj za končni cilj, za tistih preomenjenih 40 točk na lestvici, za lestvico Mednarodne kolesarske zveze, se na sami dirki odvija tudi boj za leteči cilj, za leteče cilje, ki si jih omenil. Adrgas je prizorišče teh letečih ciljev in zmagovalec je tisti, ki izbere največ točk, 5 jih dobi. Tisti, ki prvi prečka leteči cilj, 5, 3, 2 in 1 se podeljujejo točke, ampak zaenkrat nismo videli nekega hudega boja, kajti prej sta bila ubežnika spredaj, sedaj je preprosto Ilko spredaj
ne vem, če gledajo na to, kdo pride čez ciljno črto prvi, ali se preprosto menjujejo. Kolesarji ekipe Elko zagotovo ne, če smo čisto natančno, 6 letečih ciljev so imeli danes kolesarji 3 že v Kamniku, ne, na tistem uvodnem krogu čez Tunce, čez komendo Tunce v Kamnik, in pa potem sedaj le še 3 ob drugem, četrtem in petem prehodu čez Adrgas. Ampak, kot si želel, kakšnega posebnega interesa, vsaj v prenosu, nismo videli ne strani kolesarjev Elkova, ne, tako da verjetno bo zmagovalec letečih ciljev kakšen izmed ubežne dvojice. Tudi ta podatek žal še čakal, ampak bomo minuta, na koncu lahko tudi videli na podelitvi. Minuta 34 sekund je razlika med to skupino in tisto glavnino, kar je še ostalo na tej dirki. Prevelika razlika, poleg tega je to tudi dovolj velika razlika, da bi se ti kolesarji lahko tudi že spogledali in kaj začeli taktizirati, ampak Elko vse ne da, sploh ne pogleduje na to. Zares imajo sprinterja v svojih vrstah, želijo ga pripeljati izjedno v ta zaključek, ali pa bomo videli kakšen napad, ampak malce dvomim, da strani Elkova tisti napad na zmago. Bolj se mi zares zdi, da hočejo pripeljati vse skupaj v ta zaključni sprint, kjer, kot si dejal, poteka rahlo navzgor, kar pomeni, da zares odloča tista moč. Ja, izjedna demonstracija moči strani češke ekipe Jelko Kaspar. Tudi Adria se sedaj formira, mislim, da bo sprintal jasno Tilen Finkštad na številko 5. Kristjan Koren se je že postavil na čelo tega mini rečega vlakca. Ampak Jelko Kaspar so zelo, zelo prepričljivi. Tule sedaj morda zadnji primeren teren za kakršenkoli napad. Ampak glede na moč, ki jo kaže češka ekipa, zelo, zelo malo verjeten. Zadnjič navzgor proti Adrgasu in pa potem navzdol, tako rekoč, do zaključka, do zaključnih 200-300 metrov od zadnjega ovinka proti cilju. Tako da, če kdaj potem tule bi lahko videli kakšen napad, ki pa je seveda glede na demonstracijo moči ekipe Elko Kaspar zelo, zelo vprašljiv. Kaj takega nisem pričakoval, moram priznati, da bi tako dolgo, 70 km, uro pa pol, pravzaprav Elkov narekoval ritem in imel vse pod nadzorom, brez napadov, brez česarkoli, brez taktiziranja, pogledovanja, preprosto postavili so se v ospredje, naredili enkrat celo tako veliko selekcijo, da so sami ostali v ospredju. 6 kolesarjev je bilo takrat v ospredju, ujeli so še 2 ubežnika, ki sta komaj da jim sledila in tudi sedaj preostali sploh ne razmišljajo, ne razmišljajo, ampak sploh ne poskušajo s kakšnim napadom, kajti ritem je preprosto prehiter. Ja, preveč peklenski, da bi dokoli lahko tule saj na tem delu popravljal tudi pozicijo oziroma položaj, kaj še le napadel, kot takole leti seveda. Je zelo, zelo težko priti v ospredje oziroma položaj, ki ti pravzaprav omogoča napad. Tale klanec tudi okoli domačije vodnik je enostavno prekratek, da bi se lahko karkoli zgodilo. Čeprav je skupina majhna, je vseeno tile, ki so v ozadju, kaj hitro lahko ostanejo na tej elastiki in bojo težko, kot si dejal, težko popravili potem položaj. In sedaj sta tudi 2 kolesarja Adrie Mobila nekoliko v ozadju. Težko bodo šli naprej, oziroma preprosto preveč moči potem porabiš pred samim sprintom, ko tako poskušaš pridobivati pozicije, ki si jih izgubil morda tudi po neumnosti. In Elkov spet napada, spet hitrejši ritem se mi zdi v tem delu. Poglej, spet je razpadla skupinica takoj po tistem letečem cilju in klancu. Kako malo je treba, da se zgodijo razlike. Videli smo, kako so v ozadju sprintali v zaveter, oziroma zato, da bi držali tale tempo. V spetju pa gre na vso moč, spet je kukarle na čelu češkega prvaka in narekuje res, res tudi na spustu, oziroma tem blagem spustu nazaj proti Brniku. Sedaj se bojo spuščali kolesari tako hud tempo, da še vedno vsi ostajajo v drugi ravni črti. Dolga ravna črta, ki bo ostala najbrž vse do cilja, če bo ritem tako hud, kot je trenutno v ospredju seveda. Je samo še ta skupinica, se bo borila za zmago.
po vsej verjetnosti v samem sprintu. Tisto krožišče bo še kako pomembno v stopu, tisto krožišče bo zagotovo pomemben. Bo odločal vsaj o tem, kdo bo zasedel prva mesta, potem samega zmagovalca, pa kje mora sprinter na takem sprintu začeti sprint, ko ja. ima vse pomočnike, pa potem vseeno, da se izstreli, da začne s svojim sprintom, da iztisne tiste zadnje moči iz sebe, kje ga mora začeti. Ja, torej, glede na to, da je, kot so že večkrat povedala, tik pred ciljem, približno 300 metrov pred ciljno črto, zelo, zelo kompliciran vstop, torej krožišče po znani desni strani, precejšnja zguba hitrosti ob izstopu iz vasi Ivašca proti centru Crkl. Je treba biti že tam pred tem krožiščem spredaj, torej peta, šesta pozicija najdlje. Vse, kar je slabše od tega, bo zelo, zelo težko nadoknaditi. Idealno bi seveda bilo, da bi imel potencialni zmagovalec pred seboj še vsaj dva svoja kolesarja pred tem krožiščem, torej ta eden od njiju potem pospeši na vso moč prvih 100 metrov ven iz krožišča in potem se mu zadnji omakne tik pred res tisto zaključno ciljno ravnino, ki pa je zelo, zelo kratka, 100 metrov. Da se tudi samo z enim kolesarjem, če je dovolj dober in če mu je ostalo dovolj moči, ampak ja, v tem trenutku ekipa Elkova in tudi ekipa Adria Mobila dovolj močni, da lahko to naredijo. Adria so se nekoliko zgubili, sedaj lepo se morajo zelo hitro formirati in nabrati skupaj in pa potem poizkusiti, ne, da nimo pomor s pomočjo Kristjana Korena, ki je izkušen v takšnih situacijah, priti pred krožiščem v ospredje. Najbolje je biti spredaj z dvemi ali tremi kolesarji že 300 metrov pred ciljem. Iz vsakega ovinka vidimo, kako imajo tisti v ozadju težave, potem da spet priključijo, da ujamejo to zaveterje. In prej, ko sva odprla temo o tem sprintu, je v ozadju stresal mišice in noge Tilen Fingst, o katerem sva govorila, da je eden izmed adutov zagotovo po v teoriji najhitrejši kolesar Adria Mobila. Tu je Dylan Hopkins, ki v sprintih nima večjih možnosti. On ima raje tiste krajše vzpone, kot pa sprinte. Vedno, ko pride s prvo skupino ali drugo proti cilju, je med zadnjimi potem v takih zaključkih. Ja, tudi ni preveč tehnično spreten, ker nekaj težav ima tudi na spustih in v takšnih zaključkih, kot je tale. Da njemu res ne preostaja in vzdrujejo nekakšen potencijalni napad v tistih zadnjih treh, štirih, treh kilometrih in pol, ko se trasa spet rahlo dviga. Avstralec je drugačnih cest je vajen. Tule je tudi Jaka Primožič šel naprej, nekoliko pridobil kakšno mesto ali dve, ampak morali bodo naprej. Tudi Adria Mobil se je sedaj sestavila v ozadju. Nekako se združujejo, poskušajo priti skupaj. Samo tako bodo lahko ogrozili kolesarje Elkova. Samo skupno, skupnim delom, skupno pomočjo, da se sestavijo, da poskušajo sestaviti vlak ali v zaveterju Elkova ali morda celo v svoji poti, na svoji poti, na levi ali desni strani. Jaka Primožič, otresa noge. Ja, Jaka Primožič v ozadju. Zateguje sprinterice, oziroma poskuša se pripraviti na finale. Mislim, da bo tudi Jaka napadel, če ima še kaj v nogah. Mora poizkusiti, ker tudi on je prepočasen v zaključnih sprintih, kot bo tale. 5 kilometrov je do cilja, Martin, ja, še 5 kilometrov. Mimo praprotne police so že še kilometr spusta do Brnika, do brniške glavne ceste in pa potem desno nazaj gor proti Crklam, spet rahlo na vzgor. Tukaj je še čas tudi za popravo položaja, cesta je dovolj široka, ali je mogli, mislim, da se tudi nekako postavljajo nazaj v formacijo, ja, tam so čisto na desni strani zaslona, na levi strani ceste. Ja, rahel spust je tukaj, Matej Mohorič mi je pred dnevi pojasnjeval, kako na takih spustih pa resnično ne moreš napasti, kaj ti moraš preprosto obračati preveč vatov moči v primerjavi z drugimi, da moraš bolj izkoriščati ozke ceste, rahle vzpone, ampak tukaj je zdaj ta sam zaključek, manj kot 5 kilometrov je še do cilja, sedaj bodo kolesarji zavili levo, vidimo tam Adria Mobil nekoliko na levi strani, Elkov še vedno v ospredju, Jaka Primožič pa zadnji izmed te skupine. Matej Mohorič živi zelo blizu od Tule, v Šenčurju trenutno,
To je sicer samo te ceste, pravzaprav domač teren. Ja, šest, še vedno, Martin, še vedno šest kolesarjev v ospredju, šest kolesarjev Ilkova v ospredju vztraja ob narekovanju tega tempa. Zares so odlično pripravljeni. Ja, celo čas za hiter klepet in morda še zadnje detajle za dogovor, kako odpeljati te zadnje 4 kilometre. Res neverjetno, še vedno Mihael Kukarle, češki državni prvak na čelu, ogromno gre danes opravil, vsaj za polovico celotne ekipe. Res se je podredil, čeprav tudi on v izjemni formi, kajte se je že zmagal tudi dirko v Franciji po Ardenih. Ampak ja, kot so že dejala, Daniel Barbor je prvi sprinter te ekipe in očitno je danes vse podrejeno njemu. Vseh pet, ki so še tule, delajo v tej smeri. Na šestem mestu pa je sedaj sprinter, ki čaka na to, da mu pripravijo dokončno položaj. Organizirajo tudi kolesarji ekipe KTM Tirol, kaj lahko naredijo proti močnim Čehom. Bomo kmalo videli še slabe štiri km do cilja, oziroma nekaj več kot 3,5. 22 let ima Daniel Barbor, ki si ga omenil. Na velike nagradi Viskova je zasedel tretje mesto 30. aprila. Zagotovo je v dobri formi. Na Tour de Loire-Cher je zasedel prvo mesto po točkah. Največ točk je zbral in dobil prvo etapo. Ja, hiter je tale 22-letni Čeh, ki bo praznoval rojstni dan 22. oktobra. Morda pa bo danes prišel do zmage na veliki nagradi Gorenjske. To bi bila zanj druga zmaga v tej sezoni. Že na vzgor proti Vašci, še vedno Jaka Primožič v ozadju. Zaenkrat ni popravil položaja, tudi napasti se seveda od tule ne da. Vse, če je tempo tako peklenski kot je, nekako se vsi trudijo ujeti čim več zaveterja za ekipo Evo Kasperja, ki še vedno rekuje tako hud tempo, da mislim tudi za kakšne morebitne napadene po prostora. Ni prostora, je prostor, ampak odvisno, koliko je moči trenutno. 2 kilometra je samo še do cilja. Elkov, potem pa Adria Mobil. Sedaj so nekako postavljeni po moči ekip. Upamo, da ne po moči posameznikov. Adria Mobil ob tem, da jih vodi Kristjan Koren, sedaj ve, da mora naprej. Mislim, da so pridobili nekaj pozicij. Kakšno prednost ima, če je skupina tole, če imaš pomočnike. Jaka Primožič sam popravlja ta položaj. Še nekaj 100 metrov izstop iz tega gozdička in pa potem vstop v vas Vašca in pa skozi vas, kjer je seveda težje popravljati položaje proti krožišču, ki je, kot sva dejala, 300 metrov pred ciljem. Rahel desen zavoj tukaj, nič posebnega. Jasno je, da sedaj le je v ospredju tisti, ki lahko še je. Filip Reha vendarle popušča, je na koncu z močmi, ampak opravil je svoje delo očitno danes. Ogromno dela, Adria sedaj vendarle gre naprej. Mislim, da so že takoj za kolesarji Ilkova. Jasno je, da kolesarji Ilkova, tisti, ki so že preveč opravili, ne morejo več. Kristjan Koren je tudi že popustil, kajti tudi njegovo delo je opravljeno. Ja, popeljal je kolesarje naprej, smo pa že v tistem zadnjem kilometru. Sedaj se bo odločal zmagovalec dirke za veliko nagrado Gorenjske. Kdo bo nasledil Mirka Maestrija? Kristjan Koren je opravil delo. Tudi nekateri kolesarji Elkova sedaj vendarle popuščajo. A tisti glavni adut Barbor je še vedno v ospredju. Jan Barta je tukaj, legendarni kolesar, poznamo ga tudi z največjih dirk, sedaj je zaostal. Krožišče, krožišče in prihajamo v sam zaključek. David Per je očitno v vlogi pomočnika Tilnu Finkšnu, ki je tam bil 3-4 mesta za njim. Sedaj se začne ta dolg sprint, David Per je zelo zgodaj v ospredju. David Per, potem je tule Tilen Finkš, ki je nekoliko zaprt, moral je zavirati, ne bo se mogel udariti najbrž za zmago. Poglejmo sedaj, Elkov, ne bo kolesar Elkova prišel do zmage. Voster ATS.
poljska ekipa ali Patrik Stoš ali morda celo Paterski, eden od kolesarjev poljske ekipe. Patrik Stoš naj bi dobil tole dirko danes. Babor pa tretji. Nekaj gneče tik pred ciljem v tem rahlem, blagem, desnem zavoju okoli kmetijske zadruge. Ampak ja, razplet vsaj nekoliko nepričakovan. Ilko Kasper zagotovo ni naredil tistega, po kar so prišli in za kar so garali celo dirko. Tule pa še enkrat posnetek sprinta. Tilen Finšt je bil nekoliko zaprt, ja, potem mislim, da vseeno drugi. Patrik Stoš pa takole do svoje prve zmage na dirki po Gorenjski in zasluženo bo lahko danes vesel. Dobro so razporedili moč Poljaki. Omenil sem, da so bili trije v tej skupini in očitno jim je na koncu vse skupaj najbolje uspelo. Najlepša hvala, Elko, lahko sedaj Stoš reče, kajti resnično so pripravili vsa teren, za vse so poskrbeli. Potem pa takole, tule Tilen Finšt, ga vidite tam povsem v spredju, tule je David Per na desni strani, Kristjan Koren levo. Mislim, da so zadovoljni vseeno kolesarji Adrie Mobila. Ja, končno stopničke. Tako je po dolgem času. Stopničke, prav veliko jim ni manjkalo, ampak Poljaki so bili danes vseeno močnejši. Ja, Patrik Stoš, torej potrjujemo, da je dobil dirko za veliko nagrado Gorenjske. Zanimivo dirko, zanimiv razplet. Morda se je zdelo, da Elkov tako zelo prevladuje. Res je, pa vendar je tudi Elkov poskrbel za dve hudi selekciji, za tisto zanimivost, za pestrost na tej dirki. Pravzaprav videli smo nekaj, kar ne vidimo prav pogosto s tem, ko so ostali v ospredju šest kolesarjev Elkova in nihče drug, ko so sami ujeli ubežnike. Patrik Stoš je seveda zmagovalec te dirke. Predlagam pa, da si ogledamo še oglase in potem počakamo na podelitev. Tule vidimo zmagovalca številko 94. Martin, ti si ga imel označenega kot enega izmed adutov, favoritov za današnjo zmago kot sprinterja. Imel si ga označenega, ker si videl tiste rezultate tudi v tej sezoni, ampak končno je tudi zmagal, zato tako zadovoljstvo. Štiri druga mesta v tej sezoni, pa tretje mesto, ampak končno tudi zmaga. Ja, zagotovo eden od potencialnih kandidatov, seveda njegova šele narekovajih peta zmaga v tej konkurenci, ampak verjetno tudi najprestižnejša in najpomembnejša zanj. Letos je bil tako rekoč na sredilkah, kjer je nastopil in kjer so bili sprinti v spredju, začel je že v Umagu z desetim mestom in potem na dirki v Izoli tudi deseti, pa potem se je izkazal na dirki po Ardenih s prvim mestom, po točkah,
v etapah je bil drugi, tretji in tako naprej. Se v solidnih uvrstil tudi na Banja Luki, drugi, pa šesti, pa tretji po točkah in pa nedavno na Poljskem, drugi na eni manjši poljski dirki in pa sedmi na zadnje, ko je dirkal konec aprila tudi na Poljskem. Skratka, kolesar, ki je sodil v krog favoritov in na koncu tudi z nekaj sreče, dober položaj in pa odličen sprint v zadnjih 100 metrih je bil dejansko najmočnejši. Najmočnejši, lepo se mu je vse skupaj izteklo, medtem ko se Tilan Fingst, ki se je potem izkazal v tem sprintu, vendarle nekoliko zapletel tam v zadnjih metrih v tem desnem ovinku, je moral nekoliko, vsaj trznil je, morda res ni zaviral, kajti sprinterji v takem položaju ne zavirajo in ne smejo. Ampak podrobnejšo analizo bi potrebovala posnetek s helikopterja, ampak žal nismo točno videli, kaj se je zgodilo. Ja, izgubil kakšen obrat ali dva ob tistem naslanjanju tam na 150 metrov pred ciljem. Tilan Fingst pa potem izvlekel še vedno zelo, zelo dobro drugo mesto, torej je imel še precej moči v nogah, ko smo vsi pričakovali zmago. Zmago ekipe Jelka v Kasper oziroma Baborja se je na koncu izkazala, da sta bila v sprintu dva kolesarja od njega močnejša in veseli smo, da je med njimi. Tudi Tilan Fingst, ki tako, kot si že dejal, letos prvič na slovenskih dirkah, eden od slovenskih kolesarjev na zmagovalnem odru in zagotovo lep dosežek. Sedaj še potrditev. Patrik Stoš prvi, Tilan Fingst drugi, Daniel Babor pa tretji Čeh. Ja, tretje mesto je lep dosežek, vendar pa vsem tem, kar so naredili zanj, koliko dela so opravili kolesarji Jelkova. Zagotovo tretje mesto ni tisto, po kar so prišli in za kar so delali vsaj zadnjih 70 kilometrov oziroma še več. Izkazali so se, za vse so poskrbeli, zaključek pa se jim ni šel po željah. Tilan Fingst pa, ki je letos prestopil v Adrio Mobil, potem ko že dirka za članski konkurenci, ni več namreč v kategoriji do 23 let, dopolnil je že 24 let, letnik 1997. Letos je na teh dirkah najuspešnejši Slovenec in je pred prvo dirko v Sloveniji že bil na veliki nagradi Poreča četrti, potem je bil deveti na veliki nagradi Slovenske Istre, pa 15. na veliki nagradi Vipavske doline in 17. na veliki nagradi Adrie Mobila. Pravzaprav mu manjka samo še kakšna zmaga in danes res ni bil daleč Tilan Fingst, ki, kot si že dejal, je zelo, zelo konstanten sprinter, oziroma zelo zanesljiv in stabilen, pa vendarle večkrat nekoliko prekratek v samem zaključku, danes pa je bil res zelo, zelo blizu. Dolga in težka dirka je za njim in tudi to se je na koncu poznalo. Tudi nekaj padcev smo imeli očitno v začetnem delu dirke. Eden od klubskih kolegov. Pri ekipi bodo hitro na to pozabili. Danes je čas za bolj ali manj za slavje, za proslavljanje te zaslužene zmage. Zelo lepo so dirkali tudi člani te ekipe. Bili tam, kjer so morali biti, niso pa prevzemali prevelike pobude. No, seveda, če analiziramo dirko za nazaj, so vozili zelo, zelo modro. Tudi v tisti prvi selekciji, ki jo Jelko naredil 75 metrov pred ciljem, so bili zraven, vedno pripravljeni in vedno na pravem mestu. Potem tudi v tem odločilnem napadu v zadnjih treh krogih so samo sledili in pravzaprav hranili moči za zaključek. V zaključku očitno dovolj dobro popravili položaj, da so prišli zelo spredaj. Tudi na krožišču so bili tam za Davidom Perom, takoj za njim in na koncu jim je uspel veliki met, jasno za ekipe tega ranga so seveda takšne dirke zelo, zelo pomembne in zmaga za njih veliko šteje. Ja, zmaga, ki za Mednarodno kolesarsko zvezo, kot sem že dejal, šteje 40 točk. Tilan Fingst bo za Slovenijo prispeval 30 in seveda zase in za Adrio Mobil. 30 pomembnih točk, glede na to, kaj smo gledali na prvih treh dirkah v tej sezoni. Prav gotovo, o tem smo že precej govorili, vsaka točka je dragocena in Tilan Fingst je danes zagotovo opravil svojo nalogo skoraj odlično. Ja, tokrat je
Zelo dobro svojo nalogo opravil tudi David Per, ki je pomagal v sprintu Tilnu Finkštu. Tilnu Finkštu je pomagal potem tik pred ciljem. On je bil tisti lead-out, kot tudi rečemo, zadnji mož v ekipi, ki je pripravil sprint lani. S četrtim mestom najboljši Slovenec tokrat. Mislim, da celo drugi najboljši Slovenec, glede na rezultate, ampak tokrat v drugačni vlogi pomagal je Tilnu Finkštu. Ja, ni zmaga, pa vendarle bodo kolesarji Adrie Mobila zagotovo lahko zadovoljni. Ja, vsekakor. Po tem, kar smo videli, odlična predstava tudi Adrie Mobila in na koncu seveda v sprintu se moraš pač zadovoljiti s tistim, kar je. Ni veliko manjkalo, ampak Storč je bil danes enostavno močnejši od Tilna Finkšta, tako da vseeno lahko Tilen s ponosom stopi na zmagovalni oder. Tule še enkrat posnetek, izjemno delo Pera, tukaj je nekaj dotikanja. Finkšt je bil zadaj za tema dvema, ki sta se dotaknila, torej za Stožem in za Baborjem, potem pa je našel svojo pot, cesta na srečo dovolj široka, do drugega mesta. Ja, kako je stiskal zobe tudi Tilen Finkšt. Odlično se je pravzaprav znašel, potem, ko bi marsikdo se najbrž že prestrašil ob takem zavijanju in vsemu, kar se mu je zgodilo tik pred njim. Ampak prišel je do drugega mesta. David Per je potem nekoliko več zaostal, vseeno, mislil sem, da je še sprintal do konca, pa vendarle vse skupaj je odlično opravil in pomagal do prvih stopničk za Slovence na dirkah druge kategorije v letošnji sezoni. Ne vem, čakam. Ne, čakam. Seveda čakamo še na podelitev za najboljše. Patrik Stož bo stopil na najvišjo stopničko. Tilen Finkšt bo stopil na stopničko za drugo uvrščenega. Tretji pa je bil Daniel Babor. Čakamo tudi na izjavo zmagovalca. Potem že imamo tudi neuradne rezultate na sedmem mestu, potem naslednji Slovenec Jaka Primožič, David Per pa na 13. mestu, Aljaž Jarc še 19. in pa Kristjan Kolen 22. To je bilo pravzaprav vse. Anže Skok pa je dobil potem cilj za šprint zasledovalne skupine za 27. mesto. Danes smo videli, koliko dela, koliko kolesarjev je zaslužnih potem za to, da se ta peščica potem udarje v samem sprintu za zmago. Koliko fantov je bilo potrebnih pri Tilnu Finkštu za to, da je prišel do drugega mesta. Prav, ne nazadnje pri Elkovu, da so prišli potem z Baborjem do tretjega mesta. Jaka Primožič je tukaj imel enega klubskega kolega, ampak na koncu se je kar sam moral znajti in prišel do sedmega mesta. 25 kolesarjev je potem v zadnjih dveh krogih kolesarilo v ospredju. Zavedali so se, da se bodo borili za zmago in potem za 26. mesto pa so se, če lahko temu rečemo, udarili še kolesarji v tisti glavnini. Anže Skok je osvojil 27. mesto. Ja, hiter je Anže Skok, pa vendar je zamudil priložnost, da bi se boril za višja mesta na današnji dirki. Dirka, ki je uvrščena v koledar proti koncu maja, kaj to pomeni potem seveda za dirko po Sloveniji, ki je na najvišji ravni, bomo videli. Najprej pa poslušajmo izjavo zmagovalca. Patrick, congrats. First win in Slovenia. You managed to come first and it looked pretty easy. How do you feel? Dzisiaj się czułem bardzo dobrze, ekipa dziś mi bardzo pomogła, jestem zadowolony. Today I had a really nice feeling and I'm so happy of my team, they made really good work. Which part of the race was the hardest?
raczej była najtrudniejsza. Na ostatnich rundach było najciężej, było bardzo gorąco, to mi trochę przeszkadzało, ale udało się i... This last laps was really hard because it's so hot today and everything in the finish was great. So. In the future, where are you going to race next? Gdzie jedziesz następny wyścig? Wyścig dookoła Estonii. Tour of Estonia. Thank you and good luck. Skupaj s prevajalcem so nekako vseeno dobili tri izjave. Stoš je povedal, da je bil dober občutek, da se vse skozi dobro počutil in da se zahvaljuje ekipi, ki je opravila za res veliko dela. Na vprašanje, kje je bilo najtežje, je omenil kar te zadnje kroge, predvsem pa je izpostavil vročino. Tudi midva sva prej dejala, da je tisti šok za telo sedaj, te vroči dnevi in potem dirkanje na vso moč. In še, kje bo naslednje dni dirkal, naslednja dirka je dirka v Estoniji. Tule je Tilen Finkšt, vidimo. Ki ga portretira Bogdan Fink, ja. Tudi tehnični direktor te dirke, ki dirko je vodil z prvega vozila, sicer pa vemo, glavni organizator dirke po Sloveniji. Ja, pravzaprav naslednja članska dirka, dirka za člane, dirka po Sloveniji z izjemno konkurenco. UAE Team Emirates prihaja, Bahrain Victorious prihaja in čakamo tudi na še eno izjavo. A smo? Tilen Finkšt, na koncu drugo mesto, najboljši Slovenec. Videli smo pomalo vroče krvi, kaj se je dogajalo? Ja, puls je visok, zaključki dirke so vedno zelo kaotični, dirka je bila res zelo težka, tako da fantje so naredili odlično delo, res smo lahko zadovoljni, malo je zmanjkalo, ampak bomo naslednjič popravili. Kje je bilo najtežje, kje se je dirkalo največ na moč? Jaz bi rekel, da na teh zadnjih krogih, drugače je imel pa Jelko kar dost pod kontrolo, ampak ja, dirko so naredili, kolesari težki. Pa za naprej, kje vas bomo lahko spremljali? Dirka po Poljski. Super, srečno na podelitvi, hvala lepa. Ja, na Poljsko odhaja Adria Mobil kot zadnjo pripravo za dirko po Sloveniji, tu pa je že podelitev. Podelitev, na kateri na treh stopničkah je končno tudi Slovenec. Na tej drugi stopnički je Tilen Finkšt je prihitel, takoj po izjavi je potem prihitel še na stopničke. Drugo mesto, torej Tilen Finkšt. Zadovoljni so lahko pri Adrii Mobilu. Končno stopničke za Slovenijo na slovenski dirki. In tu je zmagovalec Patrik Stoš. Zasluženi zmagovalec, bil je v ospredju, ko je bilo to treba, ne povsem na prvem mestu, ampak tam, kjer sprinter mora biti in potem je izkoristil celotno delo Elkova, znal je unovčiti pomoč svojih klubskih kolegov iz ekipe Voster in tu je zasluženi zmagovalec, 27-letni Stoš. Trofejo prejema z rok župana Franca Čebulja in pa predsednika kolesarske zveze Pavla Marđonoviča. In pa Babor na tretjem mestu. Babor torej na tretjem mestu. Ja, njegova ekipa je krojila celotno dirko. Večkrat smo to že poudarili. In na koncu so iztržili tretje mesto. Dober rezultat pa vendar glede na način dirkanja, glede na to, kar so prikazali, so po vsej verjetnosti pričakovali zmago. Takole, Stoš se je kar usedel, bo poziral še za fotografe. Dolga dirka je za njim, 171,8 km so kolesari prevozili in nam prikazali za res zanimiv boj. Dobili smo dokaz, da tudi niso samo vzponi tisti, kjer lahko gledamo zanimivo dirkanje, ampak tudi trasa, kot je ta, lahko poskrbi skupaj seveda z motiviranimi kolesarji za nadvse pester zaključek. Martin, še tvoje besede ob koncu.
Ja, pravzaprav mislim, da smo v tem prenosu že povedali vse, ne zmaga vedno najboljši na koncu, ali pa tisti, ki je vložil največ dela, ampak tisti, ki najbolj spretno izkoristi razmere. In danes je bilo tudi tako, še podelitev mislim, da za zmagovalca letečih ciljev, če se ne motim, saj takole na daleč sodeči je bil tole Žumer iz ekipe Meblo Jogi. Ubežnik. Tole so še zadnji posnetki. Za konec preden se poslovimo torej. Prvo mesto Patrik Stoš, drugo mesto Tilen Fink, Adria Mobil, tretje mesto Daniel Babor. Potem pa Jaka Primožič iz avstrijske ekipe Hrinkov na sedmem mestu. Kot predstavnik Ljubljane Gusto Santika, Avstralec Dylan Hopkins na 11. David Per na 13. mestu. Aljaš Jarc 19. Kristjan Koren 22. Tule pa so še tisti posnetki najzanimivejše stvari današnjega dneva. Ob tem se tudi z Martinom poslavljava in seveda se vidimo in slišimo, če ne prej na dirki po Sloveniji.